Bhagavad Gita samo po sebi ni bila izgovorjena samo v obliki, kako dan danes se znanje predaja preko seminarjev. Včasih se je vse pelo in Bhagavad Gita se je preko pesmi izgovorila, vespela. Bhagavad Purana isto, se pravi Šrimad Bhagavatam, zelo znan esej Mahabharata. Tako da bom eno kratko pesem, eno kratko mantro zapel, ki traja minutko, Jai Radha Madhava je naslov, potem pa naprej. Jai Radha Madhava, Jai Kunjavi Hari, Radha Madhava, Jai Kunjavi Hari, Gopi Jana Vallabha, Jayo Giri Varadhari. Gopi Jana Vallabha, Jayo Giri Varadhari. Yashoda Nandana, Jayo Vraccha Jana Ranjana. Yashoda Nandana, Jayo Vraccha Jana Ranjana. Yamuna Tira Vanachari, Jayo Kunjavi Hari. Yamuna Tira Vanachari, Jayo Kunjavi Hari. Hvala vam za obisk najprej. Hvala za sebi. Mislim se, da imate ljudje okus za posluh o filozofskih temah, se pravi o stvarih, vsebinah, ki naj bi človekov temelj postavili v obliki tega, da imamo na čem smiselnem zagraditi. Ker dan danes ljudje marsikaj zanimivega, sijočega, lepega, zlatega postavimo. Težava je potem, da postavljamo vse to na temelju zelo slabem. Vse vidite, betona ne manjka, asfalta tudi ne, zlata je tudi ne, kot rečeš, ampak na fižolnicih gradimo stvari in zato, ko malo zapiha, se znajo stvari preveč na hitro premešati. Dejansko vse, kar večina vas je bila že na mojih predavanjih, gospod Prvič. A, ste že bila? Aha, na... A, točno. In jaz v bistvu vse, kar predavam, vsa predavanja bazira na Bhagavad Gita. Sicer na ostalih seminarjih ne govorim tukaj direktno, omenim mogoče iz kje izvira, ampak danes bom pa prvič mogoče še malenkost bolj direktno, konkretno ene stvari poskušal odpreti, tako da vas sem vam hvaležen za to, da ste prišli poslušati, ker sploh ena izmed načel vedskega znanja je to, da je morate biti vedno in tako govori, mora vedeti, če vam bo govoril, plus taki posluša, tudi se reče, da če časi pride, kjer reče se jim turisti na predavanjih, časi se nima kam drgam dati, pa pride tam nekam v čošak, pa čaka, da se boš kaj zmotil, pa tam malo oplajha, pa kaj na Facebook napiše. In ker sploh, ko gre za znanje, ki je malenko zgloblje napravim ostalim znanjem, je preko intuicije ali preko vesti v srcu isto se določene stvari diktirajo v veliki meri. Recimo, eden od avtorjev, od katerega se učim večino stvari, ki jih delam, Aleksandar Hakimov, on se niti ne pripravlja na predavanja. Sicer zelo pozna spektar, izredno širok, ampak ko pride na predavanje, vidi ljudi, začuti, spet prosi za to, da bo lahko v pomoč s tem, kar razume, pa s tem, kar zna. In neverjetni rezultati pri vsem, kar dela. Tako da, današnji naslov je zaklad, neskončen zaklad Bhagavad Gita. Neskončen, zakaj? Zato, ker resnično že na vide se knjiga precej suvereno, ampak še posebej neskončno je, ko vidiš, kaj vse zaobsega noter, katero področje preučuje, in pa, ko hkrati dojameš, da je nikoli ne prebereš do konca, ker ima velja za žive knjige, se pravi, ko jo bereš prvič, jo z enimi očmi gledaš, ko jo bereš drugič, vidiš določene zadeve, ki prej nisi šel, ko 27 bereš neke poante. Jaz sem celo pred leti se spomnil enega stavka, ki mi je resnično, ladam en primer, pred leti je, en prijatelj je vzdevek riba, pa je tak zelo tak dinamičen, včasih malo preveč, počasih na meji tudi zakona, ne, glede marsi česa,
In smo pred leti, ko smo spoznavali določene spise, te Bhagavad Gita, Šrimad Bhagava, tam smo se dobili na mojem vikendu v Posavju, pa je vsak tak nablev knjigo odprl, pa pogledal, kam mu zapovedati knjiga. In praviloma vsak od nas je že naprej dolgo zelo take personalne sugestije, kaj narediti. In ko on odpre to knjigo, odpre na edini strani v 700 plus straneh, kjer opisuje komentator knjige, se pravi Šila Prabhupada, na kak način učitelji različno vzgajajo učence in opisuje, da nekateri guruji so kot ribe, kot riba otroka vzgajajo. In točno na tisto strano vrli, rekel, kada o knjime naprej. In je. Sploh strah je velikrat tudi simptom pri ljudeh. Danes sem že zjutraj v eni kapelici predal v kapeli v Logacu, pri ljudeh iz krščanske kulture in izredno prijeten ambient. Zakaj? Zato, ker sploh odkar do določene mere malo boljše razumem vedske spise ali pa modrost, je praktično z vsakim lahko komuniciraš. Nima veze, imaš pred seboj ali muslimana, ali težkega ateista, ali znanstvenika, ali katolika, ali ateista, Hare Krishna, kdorkoli. Zato, ker sam sem velik navijač tega, da ničesar ne smatraš sektaško, nekako. Vse kulture stare učijo, da nihče od nas ni ne kristijan, ne budist, ne ateist, ampak ima vsak izmed nas, je povezan z vsemi ostalimi, kot, ne, kot nekako brati in sestre. Tako da, če boste imeli karkoli mezo vprašati, komentirati, hvala. Vprašite, predlagam, da naredimo stvar bolj kot forum, da poskušamo čim bolj praktične stvari lahko se izmenjati. Lahko je velik del tega posvečen tudi vprašanjem, recimo komentarjem. Probam lahko s tem, kar sam razumem, pojasniti, kakje zadeve, če ste naleteli nekaj, kar vam ni bliz, ali iz literaturi te, ali na splošno iz vedskih spisov. Ko sem se pel sam iz Ljubljane, sem imel super družbo v avto, sem pel eno dijakinjo, ki dela v Domboskovem centru. In pravi, glede marsi česa se z mentori ne razume, zato ker ima določena vprašanja, na katere ne dobi odgovorov. In seveda super izhodišče, lepo, da se določene stvari samo odpre, pa sama lepo pogleda, če grejo skupaj, če grejo bliz. Ker slepa vera, recimo, se v Bhagavad Giti strogo zlorablja. Oziroma strogo se odsvetuje. Veliko se sicer določeno mero vere moraš imeti, če želiš kakršno koli stvar se naučiti novo. Ne. Tudi ena od kvalifikacij ljudi, ki poslušajo to znanje, je, da nekako zaupanjem pristopiš k temu. Ampak kasneje je pa nujno vse, kar slišiš, razdelati v obliki tega, da zrazumem, pogledaš, ali ti stvari grejo skupaj, stvari ne grejo skupaj. Ne, tak da nikoli ničesar ne sprejemaš slepo. En od stavkov oziroma en od verzov Gite proti koncu spisa mi je izredno všeč, tudi ena učiteljica je zadnjič ga komentirala, pravi v verzu Krišna kot vse višno božanstvo oziroma kot Bog osebno komentira oziroma svetuje Arjuni, ki v tej knjigi simbolira vsakega izmed nas kot živo bitje, kot osebo in Arjuna je hkrati bil osebnost, vojak, bojevnik iz stališča učitelja, se pravi, na kak način funkcionirati. In eden od stavkov, ki ga na koncu Krišna omeni, je: zdaj sem ti povedal, kako pa kaj, jaz vidim te stvari, zdaj se pa sam ti odloči, kaj boš s tem naredil. Veliko tega ničesar se nikomor ne vsiljuje, ne, tako pa tako so stvari začrtane, zdaj pa ne, you are the boss, ne, ti boš zdaj povedal, kako pa kaj. Tako da, danes bom opisal glavne teme Bhagavad Gita, ki jih je pet, se pravi, ena je to, da opisuje naravo materialno, v kateri smo se znašli, drugo je to, da opisuje čas, kako deluje, tretje so aktivnosti, četrta je Bog, peta smo pa mi kot živa bitja. Živa bitja se reče, boljš živa bitja kot pa človek, zato kot človek je samo en del živi bitja. In tudi mi tehnično stališče ved, mi smo ljudje, imamo sicer, smo trenutno v ljudskih človeških telesih, ampak se čudi, da nišče od nas ni človek samo, ampak je kot duša, kot živo bitje, kot zavest, živa, kot kar potem rečeš. In s kjerem bi začel, imate kakšne preference, s kjero posebej zanima. Drugače, Bhagavad Gita se stoji iz 700 verzov. Knjigo je komentiralo že preko 600 avtorjev različnih. Tudi vidite, recimo zadi, če pogledate, so komentirali Mohandas Gandhi, Hermann Hesse, Albert Einstein, Johann von Goethe. Recimo Einstein je zapisal, da ko sem prebral Gito, mi je ostalo neodgovorjeno samo še eno vprašanje, kako je Bog ustvaril vesolje. Drugo se zdi odveč. S tem, da je tudi na ta vprašanje je odgovor v Bhagavad Purani, ki je pa neko nadaljevanje Bhagavad Gita,
kjer pa se sistematično opisuje, na kak način je vesolje narejeno. Zdaj lahko reče eden, čakaj, to ste se izmislili, tam eden napisal gor, ko nima kaj drugo delati. Ampak, če pogledaš v praksi vse druge, jaz sem recimo lahko začel zelo, ali pa do neke mere zaupanje, pa vero razvijati v vedske spise, kar preberem pa kar slišim, še posebej zato, ker sem se na začetku ogromno učil od enega psihologa, ki je hkrati ajurvedski zdravnik, neverjetna osebnost, učenjak na večjih področjih, doktor Tursunov, moj ime, redno ga citiram na Facebooku, in sem lahko zelo hitro v praksi vse njegove sugestije, kar se tiče dela z ljudmi, odnosov medosebnih, dela z mladimi, stresa, emocij, zdravja, testiral in v praksi videl v parih dneh, dejansko, čakaj malo, tako je, kot neko vam pravi. In sem začutil, da ima to, kar se prodaja, neko zelo veliko uporabno moč, sem lahko postopno začel poglabljati, se pravi, iz najprej teh subtilnih znanj, se pravi, malo psihologije, to še niso duhovno znanje, psihološka, to je eno. Veliko ljudje mešajo psihološko pa duhovno znanje. Bil sem že soočen z očitkom, ja, to pa ne prodajate duhovnost, treba ločiti duhovno, eno psihološko, drugo, ne, psihologija. Tako da je, drugače pa psiha po grško pomeni kaj? Veste? Duša. In današnja psihologija se v začaranem krogu vrti, zato ker samo um preučuje v veliki meri, mentalno, to je mali del nas, pozabi na zelo važen dejavnik. In za mene osebno so sploh ljudje, ki poznajo Bhagavad Gita, ki jo živijo Bhagavad Gita, in hkrati, ki poznajo področje psihologije, daleč najboljši psihologi na svetu, ker preučujejo bistvo psihologije dušo. In zato je tudi ena izmed točk, katere Gita preučuje, se pravi živo bitje oziroma duša. Za razliko od ostalih kultur, recimo, krščanstvo uči, da je samo, ne, da samo papeži niso mogli se razjasniti, eni rekel, da je duša, da ima žival duša, drug da je nima. To je malo problematično zdaj, ne, kako se bomo zdaj učili od ljudi, če eden tam pravi, da je, drug da ni, so ljudje zmedeni. Sam sem kot otrok ministriral, recimo, sicer bolj zaradi osebnih koristi, ker sem videl, malo, kaj se je obetalo, neke ure, pa neke smučke, pa neki računalniki, pa družba, fajna fuzba, smo igrali po tistem, greš tja. Sicer sem zaspal parkrat tudi na polnočnice, vem, da me so me zbujali. Super izkušnja, še dan danes krščanstvo krasne stvari uči. In težava je pa v tem, da je veliko ljudi na račun tega, da ne dobi odgovorov takšni, kakršni so. Ali pa reče se, da je religija brez filozofije kvalitetne, se pravi brez nekih jasnih, zdravorazumskih odgovorov, lahko vodi v fanatizem. Se pravi, reče se, aha, tako pa, če je sprejmi, mi najbolj vemo, brez do praksi vidiš, da se to dela, kar se sledi. Ne? Druga skrajnost je ateizem, ne? Če samo nekje določeno podlaga religiozna, ni pa odgovorov, ljudje bojo ateisti postali. Sam sem šel preko tega, zato ker sem fejc zbolel pri 14 letih, ni mi bilo jasno, od kje je to. Ravno, ko sem odpirala vrata, recimo v šport, poklicni, kasneje pa v športno gimnazijo, kar od nekje bolezen. In ko sem šel sprašovati malo ne, ljudi, za kaj je to, župnika, od kje je to prišlo, ja, tako pa če, pust. Pa si misliš, čakamo, to me je zdaj poslal nekdo za brez veze, ne, jaz nočem tako ljudi poslati, če me Slavko za brez veze vsake to časa malo nalomi pa pretepe, jaz bom najverjetne eno distanco do te osebe naredil. Tako da, in je ena izmed stvari, ki me isto zelo šeč pri Bhagavad Giti ali pa pri učenih, ki jih je širil pravopad komentator Bhagavad Gita, prinesel sem, pravi, da ničesar ne rabiš spreminjati, menjati, tudi če to filozofijo poznaš, ti, če si ta moment v krščanstvu, če ti je islam zelo bliz, preprosto deli to naprej, kar delaš, samo lahko dobiš še širši spekter področji, recimo, lahko še malo bolj globoko spoznaš osebnost ali pa svet okrog sebe, s kjerim razpolagaš. In večina prevodov oziroma komentatorjev Bhagavad Gita, zato sem prej vprašal, recimo, katero verzijo Gita se je bralo, ker od 600 komentarjev cirka, praktično vsi so komentirani na tak način, da se Krišna in Arjuna ne opišeta ali pa ne podata v takšni verziji, kakršno dejansko Šrila Prabhupada opiše. Ampak ljudje velikrat smatrajo, aha, Krišna, to smo pač, to smo mi. Ne, to je nek nemanifestirani nad, to smo mi, se pravi del energije celotne, in da smo mi bogovi praktično. Kar pa vidite v praksi, vsak od nas, vsaz ga se že da je policaj ustavili. Ne, če sem jaz Bog, recimo, ne bi nekih
ne, policijskih kazni plačeval, če sem jaz bok, ne bi driske praviloma sedel, ampak bi se izognil driske ali pa gastroskopiji, ne, pa še pa operaciji na koleno, ali pa temu, da punca gre, da se starši pričkajo. Večinoma se ljudem to upira. Potem reče eden, ja, pa bomo postali bok. Kako si tu bok, če moraš postati neki bok? Če je bok, je bok. Ne pa da mora zdaj bildati, pa gvihtati, pa dieto imeti, pa ne vem kaj, da bo nekje bok postal. Tako da je zato izredno važno, v kako položaj vsega zvonaš se postaviš, ker tukaj, če se smatraš za center, za uživalca, za središče življenja, kar vidiš, da nismo. Ne, to, če ne druga ti partner pokaže, čez čas starši ti pokažejo, je rezultat precej drugačen. Napravim temu, če se postaviš v položaj kakršnega Gita in kakršnega recimo Biblija, kakršnega Islam uči, da smo vsi mi sluge, gospoda. Je pa lažje z nekom sodelovati, če saj približno veš, s kom imaš opravka. Recimo, je kdo že kdaj o vas govoril o kakve stvari, ki niso bile resnične? Ne? Pa si misliš, pa kje si to slišal, pa kaj ti pa jaz zdaj? No, zato tudi veliko ljudi o Bogu marske govori, ampak vprašanje je zdaj, kaj vse je res, pa kaj ni res. Najbolj zikr opcija je, da če bi rad spoznal vas, da vas vprašamo, ne, kaj je zdaj, kaj ti všeč, kaj ti ni všeč, če se namaraš. In zato se priporoča, dajte, saj pošpejte, recimo, kaj Krišna kot Bog, zdaj druga reče, čakaj, pa ne mora biti on Bog, ne, zakaj glih on. Pa če malo raziskuješ Kristus, recimo beseda, ne navadno sorodni koren, kot pri Krišni, in sploh v predelu, recimo, kjer se Kristus pojavil, je, kot na Islandiji vem, da dodajo son, mislim, da če je ne, sin od nekoga. In ruske vede, v ruskih vedah je opisan Bog kot Krišnan, praktično isto ime. Vse privlačne je pomembne besede Krišna, ni to njegove edino ime, v islamu recimo je opisano 99 imen Boga, pravi zadnje pa še ni razkrito. In zelo sem bil presenečen, vesel v Indik sem pred časom bil na potovanju tam, kjer so v isti vasi, recimo v 4 zjutri se je iz džamije slišalo, petje pa ples na ulici, vidiš, skupaj se objemajo, plešajo, klepetajo iz različnih kultur. Kar je en od glavnih sporočil isto vedeti, da ne biti dober samo do svojih, do naših, ampak imej vse rad krog sebe. Ne samo ne, ljudi, še razšir krog sočutja na vse, na vse ostalo. Tako da, imate kaj tukaj zaprašati, pa zakomentirati, dodati? Nič. Tako da, eno izmed metod, ki jo Bhagavad Gita priporoča oziroma sledi od samega začetka, je to, da vidite, recimo, če bi šel nekdo izmed nas brat spise Trubarja, bi samo čudo, ne, kva se zdaj to nekaj čudno, kva to zdaj pomeni, sploh niti jasno, na smeh te gre, ko bereš to. In vede priporočajo, da se znanje vedno prenaša zato, da se ohrani izvorno sporočilo iz učitelja na učence. Se pravi, v tej situaciji je Krišna Arjuni predal določeno znanje, Krišna isto svojega učitelja imel, Arjuna imel kasneje svoje učence in generacije do dan danes. Smatra se, da je Gita zapisana pred nekje 5500 leti. V tem času se je pa iz učitelja na učence znanje predajalo. Sicer Zahod uči, da smo v jamah včasih živeli, pa z opicam, ne, živeli, kar vede, ne potrdijo tega. Učijo, da je bil vedno vsak od nas, da je bil človek vedno človek, opica vedno opica, riba vedno riba, muha vedno muha. Ne. Da pa, za razliko od znanosti, ki uči, da smo iz jame prišli počas na noge, da je včasih bila veliko bolj napredna civilizacija. In da zato niso bile stvari svoj čas zapisane po svetu, ker ni bilo potrebe po temu, da pišejo, ker so ljudje imeli tak dober spomin, da so predali znanje si na bazi ustne predaje drugim. Ne, in to je tudi eden od mehanizmov, recimo, ki preprečuje to, da bi se spisi narobe razumeli, v obliki tega, da se kraju, času po prostoru prilagojeno interpretirajo, ker recimo, če mi beremo Trubarja, ne moramo dojeti sporočila pravega in ljudje smatrajo za nepraktične te stvari. Pri Bhagavad Giti je pa tak, da se pa vedno poskuša ljudem do njihovem jeziku stvari predstaviti, tako da je glavno je, da je praktično znanje. Plus še eno orodje pred tem je, da Gita dan danes je ogromno ljudi, recimo celo v vedah je zapis, da se bojo v časih, v katerih živimo, da se bojo ljudje oblačili v oblačila duhovnikov, pa menihov, samo zato, da bomo svoje trebuhe filali. S tem, da to je bilo napovedano že pred 5-6 tisoč leti nazaj.
To govorim zakaj? Zato, ker dan danes resnično vidiš, kak precej redek pojav je to, da ima človek dostop do čistega ali pa do kvalitetnega, močnega duhovnega znanja. In da se to zaščiti pred tem, da mi imamo recimo določenih prevar velikih, vede sugerirajo, da ne bi se znanje vedno predajalo tako, da imamo trojni mehanizem, ki ščiti vsazga pred tem, da ni izkoriščen. V sanskritu se izrazi za to sadu, guru, šastra. Sadu pomeni modre ali pa svete osebe, ki stari poznajo, guru pomeni učitelji duhovni, šastra so pa sveti spisi. In če je neka stvar točna, morajo in sveti spisi te stvari potrditi, in sadu in guru mora to potrditi. Če eden govori eno, kar drug ne, je to znak tega, da nekaj ne štima. In to danes vidimo, po moje tak, ta teorija in sploh v znanosti to tak. Vsakih 5 let se vse spremeni. Jaz sem se parkrat bil zaščiten pred ljudmi, ki so me veliko stvari naučili, ampak ene stvari so me probali prevarati. Zahvaljujoč temu, da sem vedel za to mehanizem in sem testiral te ljudi, tako ali pa drugače. Včasih sem bil izredno sentimentalen, lahko rečem čustven, preveč sem dajal na čustva, pa sem se navezoval na ljudi. Dan danes poskušam pa raje to navezanost na resnico navezati, pa na neke čiste vere, kar je najbolj zihar opcija od vseh. Ne boš nikoli prevaran, če boš to na zaupanje polagal. Beseda Gita pomeni, kaj? Imamo danes imena Brigita. Gita pomeni pesem v sanskritu. Bhagavan pomeni nekdo, ki ima vso obilje. Pri nas Bog iz vera, iz Bhak. Sploh pri nas imamo zelo lepo ta pozdrav, recimo v Sevnici smo imeli ta lokalni v Šentjurju, vem, da ima je slično v Šmari pri Jelšah. Bog se pozdravljamo. Doma sem svoj čas veliko poskušal staršem predati te filozofije naprej, pa je ni bilo jih všeč. Zdaj pa recimo, kada pridem k njim domov, pozdravljam živeli, pa on je automatsko Bog, ne. Pa reči, pa kaj mislite, da tega Boga vsiljujete, kaj z vami, pa ne, da je nekaj dežajnik s tem Bogom. In smo imeli eno tako naravno srečo, da je podzavestno skozi nekako kličemo. In lahko začnemo recimo z drugo. Čas. Čas, izraz sanskrit za čas je kala. Čas je najmočnejša sila vesolja. Danes jutri sem o tem prispevek na Facebooku pisal. Vidite recimo, da ko pride čas za smrt, se lahko človek na glavo postavi, pa se ne moreš temu izogniti. Eni so se probali tem izogniti tako, da so se probali zamrzniti, ali pa nekakaj tablete, ali pa hladilnik hoditi stati, pa na dolgi rok stvar ne funkcionira. In vede med drugim, tudi Gita opisuje čas, kdaj kaj početi, recimo tudi del dneva, kdaj, kjer del dneva služi čemu, se pravi, jutro si priporoča za duhovne aktivnosti, dan za fizične, zjutraj intelektualne aktivnosti, čez dan fizične aktivnosti, zvečer pa emocionalne aktivnosti, se pravi, izmenjava v krogu ljudi, ki jih imaš rad. Najboljše, če se neke smiselne življenjske vsebine pogovarjamo. Jaz sem danes, recimo, imamo starši toliko malo pogovora, kot nikoli prej, ampak izredno kvalitetno. Pol urca recimo na 2-3 tedne, ali pa mesec, ampak prav kvalitetno pogovor osebe z osebo. Sicer sem eno napako naredil pred leti, za eno, za katero vem, ko sem začel spoznavati to znanje, sploh prva faza ponovat je fanatična, kjer vidiš stvari črno-belo, pa delaš bederije, šel sem svoj čas, recimo faks sem hotel čist pustiti, bil sem k sreči že čist bliz diplome, samo še par izpitov za narest, šel sem živeti v kočo brez elektrike, brez vode, doma sem se čudil, ko sem prišel k detku z avtom prikolica gnoje nalašt, za navrt, ki sem ga takrat obdeloval, sem se prej nam učitelj veliko učil. In je rekel, pa ko si bil mlad, si tukaj obeto, prav tole zdaj, ni pa ničemer podoben, kam si to zavljuto. In takrat nisem razumel, ampak res sem videl, da sem stvari zelo fanatično razumel. Do take mere, da sem mami v eni fazi rekel, ko sem prišel domov, sem rekel, mama, veš, ti sploh nisi moja mama, mi smo si duše, ti si pač imela to srečo, da si moja mama v tem življenju, jaz sem se pa tukaj pač pojavil in lej, hvala ti za vse. Ona me tako čudno gleda, ne pozna bi v teh stvari. In zdaj se temu smejima za nazaj, ker sem k sreči v teh parih letih zaučenim od ljudi, ki res kvalitetno razumejo te spise, lahko do neke mere anuliral škodo, ki sem jo v štartu naredil. Zato se izredno priporoča, da se vso to literaturo, to, kar ste prej gospa omenili v dvigalu, da se preučuje v Bhagavad Puranah je zapis, da je še boljš kot literaturo to brati, če imaš osebe, ki živijo te stvari.
Tukaj ne rečem, da jaz te stvari živim, ampak so pa ljudje, ki resnično, resnično upiko, kako se reče, poosebijo vsa ta učenja. In tudi sam lažje, recimo, kot da berem literaturo, nimam toliko okusa. Prebral sem jo sicer, pa redno sem v stiku z osebinami. Ampak daleč najrajš poslušam ljudi, ki te stvari resnično globoko poznajo. Enega od njih sem opisal, prej Aleksander Hakimov. In preko tega, da on tudi, kot, se pravi, kot nekdo, ki za ta čas razume, kako Bhagavad Gita funkcionira, interpretira tako, da lahko jaz s tem mojim ne preveč filozofskim umom stvari na praktičen način sprejmem. In vidim, kako se lahko izredno hitro učim. In tudi poslušanje se najbolj priporoča v vedskih spisih, da je, kjer organ se najhitreje zbudi naš. Ko slišiš nekaj, ne, se uho je najbolj. Zato se tudi, recimo, uho je najbolj subtilno od vseh naših organov, ker je povezano z zvokom. In preko zvoka se da najhitreje vplivati na inteligenco našo. Recimo nekdo, ki ima težave z umom, ki mu misli bežijo, ki je šizofrenija, recimo pa težave z takimi stanji, se priporoča najbolj poslušite zvoke modrosti ali pa znanje, ki je više znanje. In sam sem časi celo slušalke pozabil na predavno krok vratu, ker praktično kamor, ko grem, če nimam družbe v avto ali po zoni, slušalke na ušesa, avtorje, ki so mi res bliz, pa samo cepaj to. In najlepše pri vsem tem je časi, ki reče, ja pa, tudi ena izmed alinej, kako naredimo, kako povezati materialno po duhovno znanje. Ne. Najraj rečem to, da, in tudi sledim učitelje, ki te stvari razumejo, da zakaj bi delal sploh razliko med materialnim po duhovnim. Včasih sem smatral to, aha, duhovni si, če se oblečeš v oblačila miniha, svoj čas sem tako veliko siko nosil, ne, tako vidite včasih minihe iz Ljubljane hodijo po ulici. Sploh na začetku poskušaš eksterno delati ene stvari, pa oblečiti se, pa govoriti čudno, danem šov delaš. Do tega prideš posebej, kadar delaš stvari na svojo roko, kadar nimaš ljudi, recimo mentorje ali učitelje kvalitetnih, ki bi ti pomagali pri tem. Zato recimo vedak svoj čas je, jaz sem vprašal, zakaj niso tega delili včasih vsem, koliko danes je vsakem dostopno. Kaj je minus tega, kaj mislite? Da je vsem dostopno to. Včasih je bilo do 13. stoletja, bo dostopno samo v templih, samo ljudem, ki so bili rojeni v družinah duhovščine. Mi nismo tam eni vinogradniki za plenka, kot sem iz take familije, ne bi mogli do tega prijeti pred 7. stoletje. Tudi, ampak tukaj to razumem, ampak tukaj lahko to dodam, recimo, ko sem pisal na FDV diplomo, na teme demokracija pa kapitalizem, nisem mišljal te dve stvari skupaj, pa sem raziskoval na te bankirje, pa elite, podnarekovaje različne. In ko sem videl, kaj vse se z nami dela, kaj vse se z nami manipulira, mi je šlo na bruhanje, sem pomislil na to, da res, da se pustim, pa da se grem zaguncati nekam, ker ko zveš, kaj se dogaja res v določenih krogih, ni za želodce normalne človeške. Ampak, ko sem pa vse to, se pravi, ko sem do take mere bil naveličan nad stvarmi, za katere sem slišal, sem prišel pa stik še z višjim znanjem, ki mi je dal odgovor na to, zakaj pa je svet takšen, kakršen je. Se pravi, vsekakor se manipulira, ampak niso pa osebe okrog nas, se pravi, ki so na položaju bankirjev pa vodi, niso oni najvišja instanca, je nad njimi še višja instanca. Se pravi, to je ena izmed njih, kjer sem preopisal, prednost prišla, kot izvor naš, kakorkoli mu rečeš. Ne pravim, da podpira on, da se to dogaja, da se manipulira, ampak samo nekako dopušča, omogoča, da se ljudje, ki imamo različne motive, v tem svetu en drugega nekako, da si nagajamo, tako pa drugač, včasih na zelo krute načine, ampak zakaj, vprašanje recimo, zakaj se dobre stvari dogajajo, zakaj se slabe stvari dogajajo dobrim ljudem? Ah, kruto vprašanje za že po pol ure predavanja. Ker recimo, ko vidiš menihi, duhovniki, pišejo o tem in javno zgubljajo vero in opuščajo stvari, kar vprašanje, kakšen efekt ima na množice. Ker prva naloga, recimo dan danes biti tako, kot je motivacijskih govornikov. Ne. To je praktično, so vsi oni ne, povezani na nek način poskušajo ljudem vero krepiti, ampak ker danes religija ni tako moderna, vse je pa kjera to, coaching pa motivacija, to je vse povezano z... Če ne, najvišji, se pravi, osebni koncept Boga, vsaj ta prvi od treh konceptov, ki jih bom tudi danes opisal, na nivoju energije. Da je ne, dobro se z dobrim vrača, kar seješ, to žaniš. Kako bi na to odgovorili, recimo, na to vprašanje?
Zakaj se dobre stvari, zakaj se slabe dogaja dobrim ljudem? Karma, ne? S tem, da tega niti podrazno ne smeš nikoli nikomor direktno govoriti. Sploh en selektor pred leti, angleški, nogometni, so ga vprašali vprašanje, zakaj določeni ljudje imajo težave v življenju in on je rekel direktno karma. Samo naslednjo jutro tup, nisi več selektor in se ga odpustili. Danes je, nimamo, večini ljudi je bliže živeti z mentaliteto žrtve, kot pa z mentaliteto odgovornega življenja. Plus, marsikdo je resnično natrpel se v življenju in je težko sprejeti kar nekrat odgovornost za to. Tako da, prejšnji teden sem recimo pelil se z eno gospodično, ki njen oče je v arestu, brat je narkoman, mama je depresivna bolnica, ona ima pa hudo deformacijo telesa, kar se tiče hoje. In je tudi lažje razumem, recimo, zakaj ni bliz kot osebni aspekt Boga, ampak energije. Pustim. Energije sprejemamo, ostalo pa ne. Ker je resnično težko sprejeti, da dokler nimaš tuk širine, dokler ti ljudje poleg tebe, s kjerimi živiš, ne pomagajo skozi čas, skozi druženje, razviti okusa za to. Jaz sem bil s takimi ljudmi dolg časa, da sem lahko mal po mal izredno skeptičen um prebil, ker sem svoj čas vse zavračal, kar je bilo drugačno. Sploh nisem dopuščal stvarem, da pridejo blizu. Težava pri tej karmi je predvsem to, da velikrat ljudje smatramo, da delamo dobro, ampak delamo slabo v končni meri. Primer, daš klošerju 10 evrov, ni dobra stvar. Sicer smatra se za dobroto, ampak v nevednosti se reče. Ena izmed tem Bhagavad Gita je tri gune, ste slišali za to. Tri gune pomeni tri nekako tri stanja zavesti ali pa tri energije, znotraj kjer lahko vsakega izmed vsako aktivnost uvrstiš, vsakega izmed nas. Recimo na kratko, guno vrline, satva v sanskritu, goodness angleško, predstavlja čistoča, resnica, modrost, narava, pri barvi recimo bela barva, pri hrani sveža, sočna hrana, sadje, zelenjava, iskrenost, plemenitost, se pravi vse nekaj, kar je čisto, plemenito, nebeško, rajsko. Recimo za guno vrline se smatra eden, ki v tem trenutku živi, da je v guni vrline. Eden, ki živi, ki komi čaka konc tedna, komi čaka penzijo, komi čaka ohcet, je guna strasti, je druga zavest. V tej guni je večina sodobnega sveta, to pomeni recimo stalno hrepenenje, stalno si nekaj želiš, želje nepotešene, zelo važno ti je eksterni izgled, kaj si boj drugi mislili. Glavno, da je fasada lepa, nima veze, če noter na tleh spimo, če je prazen hladilnik, samo da imamo fasado novo. To je čisti simptom gune strasti. Zmeri nekaj manjka, nezadovoljstvo za to, jeza, simptom gune strasti, denar zelo važen. Ste nekako začutili, kaj pri hrani, recimo pikantna hrana, guna strasti, preveč hrane, guna strasti. Tisti, ki so recimo v preteklosti skozi, ki pa obžaluje, jo, ki je bil pa še Tito živ, ja, pak sem pa še jaz mlada, pa guna neznanja. Se pa stalno vračajo v preteklost, neke stvari podoživljajo, vrtijo, si učitajo, obžalujejo, pasivnost je zato značilna, težka lenoba je zato značilna. In priporoča se v guni vrline biti ves čas. Zakaj? Ker znanja, takšna kot je, ne moreš razumeti iz drugih, iz nižjih stanj zavesti. Imamo recimo duhovnost v guni neznanja, lahko mogoče probate, kakšna bi bila. Vedah je citat na to, Bhagavad Gita. Tisti, ki so v guni nevednosti, slavijo prikazni. Mate recimo, imeli smo v Sevnici, v kamnolomih so se zbirali satanisti in en prijatelj pravi, oziroma ne prijatelj, kolega iz isto osnovne šole, je še danes invalid, ker se ga nekako je prišel v ta krok ljudi in se ni za igrati s temi strmi. Veste, koliko ljudi se za magijo črno špila. Zdaj, dobro pri temu je, da kjer je črno, je tudi belo. In večina tisti, ki se s tem zapletajo, preko tega pridejo do bele magije, kar pomeni bela magija, so pa svete stvari. In zato se ne bi smeli tem igrati. Hrana recimo določeno privlači duhove, recimo meso postavno privlači, alkohol isto. Danes sem predal zjutraj v tem centru, sem še omenil tisti alkohol, na koncu dobim za nagrado 3 dl žganja za domov. Sem se vrde sprejel. Ne, ampak to sem omenil, zakaj? Bili smo pri dajanju. Zato Gita, dajanje v nevednosti, dajanje, ki je neprimerno glede na kraj čas po okoliščine. Zato, ker nače tega ne upoštevaš, samo pač daš nekomu. Dajanje v strasti je dajanje, kjer daš, zato ker bi rad nekaj vzameno za to dobo. Imamo recimo, ne vem, ogromno, gravci filmski, pevci grejo v Afriko, tak se poslikati, se posod. Za take se reče, da vso dobro karmo, ki so od tega dajanja ne bi dobili, so praktično že pokurili. Ker je cel svet že videl, kjer so bili, je že izničena. Dajanje v vrlini je dajanje glede na kraj, čas, po okoliščine. Da daš primerno,
Otroku recimo daš sadež, daš mu, motiviraš ga, spodbudiš ga, za njega si tam, ko te rabi. Ne daješ mu denarja praviloma malim otrokom. Potem, in v Bhagavad, to ni v Giti, ampak je v Puranah ostalih zapisano, da imaš tudi različne dobrobiti, kar se tiče dajanja. Če daš resnično svetim ljudem, dobiš 10.000-krat nazaj. Zato je to važno, komu daš kaj. Jaz sam recimo opazujem, kdaj je komu na kak način res prav dati. In odkar te stvari upoštevam, veliko, veliko boljši rezultati kot pa svoj čas. Svoj čas sem imel kolegi za 300 evrov posodil, pa ni prišli neč nazaj, pa tisti, ki ne bi to mi dal nazaj, so zdaj v restih zaprti, samo zaradi naivnosti. Dobrota ni sirota, je pa sirota je, ko si brez tega znanja dober. Ne? Tako da, Gita človeku preprosto da širino, neverjetno širino. Moj učitelj rad reče, da nekdo, ki ima znanje, nihče ga ne more izkoriščati tazga človeka, če ima znanje pravo. In danes vidite, koliko ljudi se izkorišča. Še posebej stare, večina je res težka manipulacija v svetu. Težka manipulacija. Zato, zakaj? Ker nimamo znanja več pravega. Delam veliko po centrih, v tri recimo, večgeneracijski centri, domove za starejše. Večinoma ljudje daleč od zavesti, v kakršni naj bi sicer bili v tej fazi življenja. Takrat ne bi bil nevezan, neustrašen, preprost, zadovoljen, učen. Danes pa glih kontra. Zato, ker ni znanja pravega. Ne? In strah je prvi simptom materializma, uči dr. Trsunov. Nekdo, ki je zelo prestrašen, znak, da je zalutil malo od rdeče niti prave. To ne pomeni, da je težki materializ, da je pohlepen, ampak da je preveč prežet denar, služba, žena, otroci, to je vse del življenja, ne sme se pa vse okrog tega vrteti. Tako da je duhovnost oguni strasti, recimo je duhovnost neke vrste, tam, kjer ljudje delajo stvari iz osebne koristi. Prav zato, da bojo drugi vedeli, da sem zdaj jaz duhovna oseba, da sem jogi, da sem, ne vem. Tudi mar se kjer od nas gre skozi te faze, na začetku je vse strastjo povezano. Vrlina pa pomeni delati stvari preprosto iz dužnosti, vse kar delaš. To je simptom vrline, da delaš iz dužnosti stvari. Ne. Simptom, imamo recimo isto po Bhagavad Giti, odpovedovanje ali pa nenavezanost v gunah različnih. Ena najnižja je nenavezanost, nehaš hoditi v službo, nehaš skrbeti za ženo, kao, ker sem zdaj duhovn postal, pa greš nekam v grmovih živeti, pa na račun države živiš. Takih je celo veliko pri nas, ljudi, ki se smatrajo za duhovne in na račun tega dajejo slabo reklamo ostalim. Mene je oče, lahko osebni primer recimo, je. Sestra mi je pred časom rekla, da me bo razdedino oče. Imamo doma veliko predsed različnih, pa rajem, res zemlja, ker čas bi bili kulaki, verjetno, če bi bili 100 let nazaj, če bi se rodil. Pa se nisem neče vznemiril, ker nisem neče pričakoval niti do očeta. Enem kolegu sem celo rekel, recimo, ki je tudi rekel, da ga je oče razdedino, da je, kaj ti veš, ne, lade si tako veliko lep špršil skozi, pa če bi tam nekje v nekem neko grmovje se, v neke hiško se zaprl, pa tam kao uživo, trpel bi praktično. In pa sem ga poprašal pred časom, se rekel, ti sem slišal, ne, da ne bomo neč, tako pa drugač, ne, imela nobenih transferjev, malo za hec, pravi čas sem tudi zbral, malo čisto za hec rečeno. Ja, je rekel, zakaj, slišal sem, da pri vas, recimo, sam bhakti jogo probam slediti, je rekel, sem slišal, da vse, kar imaš, moraš dati drugim. Sem pa, kje si to slišal? Ja, imam par ajzaponov, ki dela z mano, pa so rekli, da ti vse poberem, moraš vse tam dati, ne vem, kjerim, v templom pa učitlom. Sem rekel, daj mi ga prepeli, ker je ti rekel, da to ni res. To ni nič res. Res je, da imaš tudi danes velik sekt različnih, pa velik, kjer ne, imaš resnično imajo status božanstva učitli, kar se tudi v vedah odsvetuje. Imamo danes veliko inkarnacij Boga, aha, Bog se, ne, moj učitelj sreča Boga, ne, hodi po parku, mantra, meditira, pa pride eden, ne, pravi, jaz sem Bog, ne, pa vpraša učitelj, ne, kaj se pa drugi o tem mislijo, in rekel, ja, oni so itak neumni, ne, halvrasti. Imam primer, zato sem prevprašal, kaj je nevarnost tega, da je danes vsem nam dostopno znanje. Imam osebni primer s tem, en od znanci študentskih dni še, je začel literaturo brat na svojo roko, zraven trave kadil, kukor češ, še druge droge, in hodil po Ljubljani na pol gol, pa govoril, da je Bog, da je on Krišna, da pač delite tako, kot jaz pravim. Pršel v templj, so mogli ga ven nesiti. In smo probali, jaz probil z njim govoriti večkrat preko telefona in vsaj enkrat na teden, drugi prijatelji, da ga malo po malo, da mu dokažeš, da lej, čaki, če si Bog, kaj pa si v Idri zaprt, v boliš, v bolnici. Ne. In to je ta nevarnost tega. Ker je, vidite, Hitler je imel znanje.
vedsko znanje. Ampak ne tako, ko ga je dal pravopat, pa tako, ko ga so ga dali učitli, preko generacij učitlo, tako, ki njem pasal. Ne? In vidite, kaj, do časa je to prišlo. Zato včasih, če nisi bil zrel za znanje, si begaj, nisi še zrel. In so spali pred templji po pol leta, eno leto, ali pa služili, vedro nosili, pucali, da so videli učitli, da so ga zreli. Danes je to nevarnost tega, da vsak od nas lahko do tega pride, na internetu sam nekaj tipkaš gar, tako da ima vse svoje pluse pa minuse. Tako da optimalno pa je, če imaš kombinacijo, vsekakor sam išče stvari in pa da imaš ljudi, ki ti lahko predajo določeno prakso. In sam sem opazil, kako ti življenje, kakor ko mu rečeš, vedno pošle ljudi skladno s tvojim nivojem zavesti, skladno s tem, kaj lahko poznate, ko je učenec pripravljen, tudi učitelj pride. Jaz sem svoj čas na začetku, spok sem začel iskati te vsebine, nisem imel motivu čistih, pa sem prišel tako do ljudi, ki so mi ene stvari dali, tačne kot so, ampak je bil zraven še nek drobni tisk, malo manipulacije diskretne. Videl sem, ne, rabil sem pol leta, da sem te stvari odkril, ampak greš naprej. Nikogar ne obsojaš za neč, dubil sem pa to karma za svoje nečiste motive. Tako da je zato izredno važno, da poznaš tudi eno od stvari, ki je Bhagavad Gita uči. Zdaj tema za en seminar, tema je zelo široko zastavljena, zato sem tudi rekel, če imate kakšno dilemo, da ste že naleteli na njo, vprašajte, komentirajte, ker drugače je to en, na en vers praktično se daje, ure in ure lahko seminarju. Na eno besedo so imeli avtori ogromno lekcije. Tako da, to sem želel omeniti. Gita uči, da so tri vrste spoznaje absoluta, ali pa absolutna resnica je tak neutralen termin, znanstven, ali pa Bog, kukorkoli mu rečeš. Prvi je to, kar se danes pozna kot energija, se pravi, da se zaveš tega, da smo vsi povezani na nivoju energije, da je vse nekaj, da smo vsi eno na določen način. Kar vidite, časi se dogajajo take zelo zanimive stvari, zakon privlačnosti, to je na tem nivoju. Potem nad tem zakonom je zakon paramatma, ali pa spoznaja Boga kot nadduša v srcu, to vsi mi poznamo po naše, recimo, kot vest, znate, čutek vesti v srcu. Kot je nekdo noter, ko narediš nekaj narobe, jaz sem tak izrazito, recimo, da ko sem pred leti, ravno tukaj, pred kirtanom, sem eno malo nepravilnost naredil. Nič groznega, ampak ni bilo prav. In na kirtanu ponovno govorim in pojem, kakve zgodbice povem, pa pojem, takrat me je tak vest, tak me je lomil znotri, nisem nič govoril, cel čas sem samo pel. Ker ne bi niti govoriti mogel. Sem popolnoma blokiran. Kar spet, eni poskušajo to utopiti preko tega, da se ga nadekajo na redni bazi, preventiva pravijo boljš zjutri naloži. In Gita uči, da je ta vest v srcu Bog, ki nas od znotri spremlja, kaj počneš, kaj iščeš, kaj rabiš in skladno s tem aranžira naše življenje. Take ljudi srečaš, take neprijetnosti naletiš, take bolezni dobiš, take službe dobiš. Zdaj, eden lahko reče, začne se bat, ne čaki to mi. Kdo se začne tega bat? Daj se otrok boji, ko gre oče na govorilne ure. Ko ga ni v šoli, ko ga nekaj biksa. Ljudje pravilno, ko ga na noben način ne biksajo, ko so nekako živijo čim bolj čisto, pravi, super, imam jaz še dobronamernika, akcija, zakaj ne? Zanimivo, sevniški grb je zelo lepo narisan, sevnice prihajam. Sevnica v sanskrtu pomeni služenje, kar je eno glavnih sporočil Bhagavad Gita, da je lahko človek najbolj srečen, če začne na najvišji nivoju delovati za dobrobit ostalih. Služenje se sliši malo težko, sploh če ne damo v kontekst pravi, ker jaz sem si prvo zamišljal, ko sem to slišal. Enega galjota tam na ladji služi celo življenje, dva ga zravo po hrbtu lomta, dobi dva deci vode vsaka dva tedna, tukaj, da glih ne umre. V Rusiji so celo prevedli Bhagavad Gita, prvodi, ki so bili na mesto sluge Boga, da naj bi bili mi vsi sužni Boga. Ampak so ljudje še vsem postavili bakte, se pravi, so še vsem grabili filozofijo in danes imaš ogromno gibanje, sploh v Rusiji, praktično cela država, gre v izredno, izredno lepo smer. Tudi na zelo visokih nivojih. Tako da je to ta aspekt, ki je dosegljiv tudi z metodami, ki se isto v Bhagavad Giti opišejo, se pravi za metodo joge, kot telovadba preko joge. Če človek dlje časa, recimo aštanga joga, poznate termin, če dlje časa izvaja velike telesne askeze, kar se tiče čistega načina življenja, umskih strogosti, mentalnih strogosti, da človek razvija neke vrste mistične sposobnosti in je sposoben dejansko v sebi videti.
to nad dušo, v predelu srca naj bi živela skladno z vedami. Jaz se še nisem videl osebno, ker nimam teh sposobnosti zbrtih, sem pa bil z ljudmi v stiku, ki so me zelo, zelo nadušili za njihovimi sposobnostmi mističnimi. Je šibkost ali pa ena izmed lastnosti tega nivoja je to, da nad duša v srcu je tako kot sodnik recimo. Tist, kar si zaslužiš, to dobiš. Ne pozna elementa milosti. Če vas poprašam, kaj želite, pravico ali milost, zakaj bi se odločil? Odvisno, za koga gre, bi se rekli. Če gre za mene, ne, bi se odločil, zakaj. Če gre tam za onega bivšega, pravico. Za mene, milost. Jaz sem za milost. Milost pomeni, da biti nekaj več, kot si zaslužiš. Pravica pomeni pa oko za oko. Gandhi je rekel, ne, če bi oko za oko, cel svet, ne, si bi tukaj le spaličko tipal sem pa tja. Slepi vsi, ker smo odnaredili vsi marske. In Paramatma ne pozna tega, ne pozna milosti. Zapravo, vsak dobi tisto, kar dobi. Če se na njo obračaš, če bi rad ta odnos imel. Če želiš imeti pa odnos za izvorom, direkt z Bogom osebno, on je pa tako kot, če smo mi osebnost, a ima lahko derivat neki česar original nima. Ne, če smo mi oseba, ali smo samo energija, ali smo tudi osebnost. Ne? Osebnost, imamo neko osebnost, značaj. Pa ima tudi naš izvor očitno to. Reč ne bi mogli mi tega imeti. Ene določene poti duhovnega poskušajo Boga uropati za to, ker ga s tem kao omejiš. Ne? Ampak vse so različni vici v temu, ne? A lahko Bog naredi, ali pa ena lepa zgodbica. Akbar Birbal, krasne, resnične zgodbe. Akbar je bil kralj, mislim, da perzijski tam v tistem koncu, Birbal pa njegov sluga, učen zelo. Pa oba sta bila Akbar musliman, Birbal hindu oziroma vajšnava. In Akbar vpraša svoje druge ministre, pravi, kdo je večji, Bog ali jaz? Pa drugi ministri, ker so se bali za svoj stolček, za svoje plače, niso upali odgovoriti, ker so bili navezani. Zato bom tudi kasneje govoril o navezanosti, zelo važna lastnost, če hočeš. Nenavezanost je prvi simptom znanja pravega. Postaneš nenavezan, prvi znak tega, da se ne stri dojel. In nihče ni hotel odgovoriti, pol pa reče, ne, če bomo Birbala poslali, bomo njega potunkali, da bo se zaribo, da ga bo, ne, da bo šel, da bomo mi ostali kot ministri. In Birbal mu reče, lej, daj mi par dni, ne, kot vedno za razmislek, da je naštudiral odgovor. In pride po parih dneh do njega, reče Birbal, pravi, Akbar, vi ste večji. Ne. Pa Akbar to sliši, pravi, no, super, ne, kak to, ne, pojasni. Ja, vete, če Bog ne, Bog ne more stopiti izven svojega kraljestva, ne, hočeš, nočeš, vi pa lahko. Ne, tak da ste vi več. In vidite, nekak neverjet način moj, recimo, ne, tak da se je in on zavedel hkrati svoje malosti. Zato je, skozi take zgodbe lahko vidiš, kako nas velikrat, zato je ena od kvalifikacij, recimo, zato nas je malenkost manj na tem predavanju, tudi mi smo zdaj delali reklame vse posod, ampak pravi Krišna, pa kot Bhagavan osebno, da temu znanju lahko prisluhne samo nekdo, ki mu ni zavisten. Zapravo, eden, ki bi zelo rad bil v središču, ki, ne, moj dedek je rad rekel, najprej se bomo zmenili, pol bo tako, kot sem jaz rekel. In eden, ki zelo težko, sicer je dobro, da je komanda, mora komanda biti, če ne vsako svoje vleče, ampak eden, ki ne dopušča možnosti, da je neka višja instanca napram nam, ne moreš sploh prideti bliz teh vsebin. Jaz do 23. leta, 24. nisem vedel, niti slišal za Rade Govinda restauracija, za tempel v Ljubljani, za Bhagavad Gita, za Bhakta, ki hodijo okrog, sploh nisem vedel obstaja. Ker sem bil tak v drugi zavesti takrat, da je bilo za mene boljš, da grem jaz, da sem tam na fuzbali griščih, pa na štadionih, pa v kakvi gostilnici, pa ker bi drugač še kako škodo lahko si za naprej naredil. Tako da je to zelo važna kvaliteta, da dopuščaš to možnost. En od glavnih učenj Gite, ki se razlikuje razumevanju sodobnega človeka, je to, da večina ljudi, tudi tisti, ki dopuščajo verjetnost, da duša obstaja, učijo, da smo mi telo, ne, moja duša me boli, ali pa jaz imam dušo. Gita uči drugače, da smo mi duša, ki imamo telo, kar v praksi popolnoma spremeni pomen vsega tega. In skladno z zaslugami ali pa z željami te duše,
se telo oblikuje skladno z Bhagavad Gita. So slike noter vmes v tej Giti, mislim, da jih ni več. Aha, še so. Znate slikce, kjer opisuje, na kak način duša prehaja iz mladega telesa v staro telo. To so zelo lepe, recimo. Ta slikca, vete, kaj simbolira? To je pet konjov, na kočiji gor sta, se pravi, ena oseba na kočiji, pet konjev, pet naših čutil. Se pravi, en kon oči, en kon nos, en kon jezik, en kon spolni organi, en kon, ne vem, kaj še ostane, ki stalno nas vlečejo, sem nekaj lepega vidiš, pof, bi tako leto. Nekaj lepega diši, pekarna, tako letiš. In oči, kak nas stalno čutila, včasih, nasploh v sodobnem času, kjer je marketing tak močen, te stalno proti sebi deluješ. Zato se uči, da bi mogel človek um in pa razum krepiti, da je sposoben ta čutila. In Gita sistematično piše, kako um in pa razum krepiti, da bomo sposobni nora čutila, vsaj do neke mere, ne zatirati, ampak prečistiti pa rafinirati. Nikjer se pa ne priporoča isto, kar druge kulture učijo, nekatere, da poskušamo vseh žel se znebiti, pa samo meditirati, pa biti nič. Zakaj? Zato, ker lahko nam nič mislite. Misli nam nič. Ne gre. Za par sekund. Pa še to. E, takoj. Ker misel je simptom življenja. Plus, s kom se družiš, tak si. Če na nič misliš, boš sam nič. Ljudje bi pa radi, včasih se čudimo, zakaj imamo nič v življenju, zato ker na nič ali meditiramo, ali pa zato ker v kaosu preprosto živimo. Razumem pa, da nekomu, ki živi v kaosu ta moment, bi rad imel samo mir, samo dej mi mir s tem. Gita priporoča, da se ne poskuša na tak način čutil zatret, zato ker opisuje recimo poti različnih jogijev, ki so proba na tak način čutila umiriti, ampak so zgodbe številnih, kjer se je pokazalo, da so bili čuti še vedno nezadovoljeni in jih niso mogli na tak način resnično umiriti. Ampak veliko bolj priporočam Gita to, da vse, kar počneš, se pravi, če ta moment, če rad predavaš, predavi, ampak ne predavati o tem, kako na pokru nar obračati, ampak predavi na to, kako otroke recimo vzgajati. Se pravi, vse, kar počneš rad, združ to z nečim za višji cilj, bi lahko rekli temu. In eden, ki rad recimo pesni, ajde, piš pesmi, ne o tem, ne boš ti meni majal, ne vem kaj, ampak piš na hrvaškem kolegica je pevka recimo krasno. Maš v Rusiji manekenke, ampak ne, svoj čas je so druge atribute, dan danes na drug način, na elegant način manekenstvo. Pol ragbi igralec v Ameriki, pol imaš filmski igralci v parlamentarcu Sloveniji, Bhagavad Gita, zelo dobro pozna. Ne vem, če to javno govori, ker se v Ameriki Tulsi Gabbard, ne vem, če ste za njo slišali, kandidatka za predsednico, izredno dobro kvalitetno pozna Gita, ima učitelja in Bhagavad Gita. Tako da se reče, da vse, kar delaš, probi nekak zdravo kmečko pamet upalati zraven. Ne, in vse pride poleg. Najlepše pri temu je, da veliko ljudi bi radi bili bogatih, lepih, obilje bi radi imeli tako pa drugačno. Po Bhagavad Giti je obilje prvi rezultat tega, če človek živi skladno s temi učenji. Tudi vidite recimo že v krščanstvu. Večina ljudi, ki živijo pošteno, plemenito, dajejo veliko, žrtvujejo se za ostale. Praviloma so to ljudje, ki živijo v nekih elitnih provincah različnih gradov, v nekih predmestih, hiške, urejeno, pa so nekako pobožni ljudje, ker živijo po božjih principih. Več ko daš, več dobiš. In po Bhagavad Gita, recimo, je Mahabharata. Gita je del Mahabharate, se sliša za Mahabharato. Izredno dobro, če radi zgodbe berete, če imate radi dramo, če imate radi akcijo. Mahabharata vse to zapisuje na to. Zgodbe različne, resnično to kvalitetni spis. In Gita je eden izmed segmentov Mahabharate, ki konkretno govori o temu, sicer eden, ko začne Gito brati, si misli, čaki, jaz sem mislil, da bom duhovno knjigo bral, tukaj neka bitka, pa neki se kolajo, pa neki strice, pa detke svoje kolajo, pa kaj je folk pretegen. In jaz, ko sem to bral, prva stran, zdaj že vidiš, bitka, ubi detka, puf, zaprav knjigo šel pa nazaj, to ni za mene. Sem šel k sreči takrat prijatelje vprašati, ne, dejmo, zdaj malo, kaj je zdaj to. In če bi knjigo sam en list naprej obrnil, še sem bi dobil tako odgovor naprej. To je ta simptom žive knjige. Da ti samo da odgovore, če nisi za jih avdre zram, ko bereš to. In je hkrati knjiga napisana dobesedno, je do bitke pršil, ogromna bitka pred 5600 leti, ob istem času je pa prispodoba,
literatura za to, da naš boj interni isto opisuje. Mi smo kot Arjuna, ki se velikrat tudi verjetno, kjer od vas že prišel na skriže s kakimi interesi družine. Jaz sem prihajal redno zato, ker so starši pričakovali, da bom vinogradništvo vodil, pa da bom delal na zemlji, pa da bom na železnicah bil strojevodja. Kar ni šlo skupaj. Sicer niso nekaj, ni čist hudo narobe, ampak ni to niti približno za mene, meni na kožo pisano. In prvo učenje Bhagavad Gita je opravljati svojo dolžnost. Odkri, zakaj si tukaj, odkri, kaj je tvoja naloga, kaj je tvoja misija, kaj je tvoje poslanstvo in se loti od tega. Za kjerokoli ceno. Vsak. Meni je en gospod, recimo ta en dan sem na gospodično pel iz Ljubljane, že zdaj dela že 5 let kot volonterka, otroke uči in se vidi, kaj bo delala kasneje. Ker v prostem času počne določene stvari. Ena od tem, kjer je predavam, kako odkriješ svoje poslanstvo, lahko tudi kako od teh posnetkov pošljem, zakaj denar posvečate, kaj v prostem času počnete, ob čem se spočiješ, ob čem se regeneriraš, kako vas vidijo ljudje, ki vas res poznajo dobro. Meni je nekdo, ki me še danes smerja po oči, prvič, ko me je videl, sploh nisem še ust odprl takrat pred njim, mi je povedal, kaj bom delal. Ker imam naravo isto kot on in ljudje, ki imajo isto naravo kot mi, nas vidijo odaleč. Veš pa tak, da prvo je, začne se preko druženja z ljudmi, ki živijo na nek tak smisel način. In ko začne človek čim bolj, dokler sem bil recimo, ne pravim, da to velja za vas, ampak dokler sem bil pred leti, igral sem poker poklicno, šport zelo aktivno, marihuana ogromno, pa družba taka, kjer ni bilo glih smiselnih pogovorov in nisem imel pojma, kaj bi rad sploh počel. Pa ko sem pa začel upoštevati principe, ki jih recimo Gita priporoča, je pa vedno, samo od sebe so stvari prišle bez razla. Samo od sebe. V pravem času pride vsem. Tako da, pa vprašajte se, kaj bi počela, če bi vedela, da vam ne more spodleteti. V čem se regenerirate? Jaz recimo danes vidite, prijava je bila ena za predavanje oziroma dve. Jaz bi sem prišel, ker tudi če se v Ljubljani je eden prišel pred časom, ker takrat to delam, da nima veze, da pride vsaj eden je ok, ker stenami. Čeprav uvod v Bhagavad Gita, tiste, ki ste obravili, pa ki jo bote, je napisano na predavanje komentatorja Gita, Šrila Prabhupada, ni nihče prišel. Ampak on je vse predavanje dal, prazni sobi pa snemo predavanje. In cel uvod je njegovo predavanje posneto. Džeshet je isto zelo znan motivator, če ste slišali za njega. No, on Bhagavad Gita izredno dobro pozna, njegov učitelj med nami, to neuradno, je zelo znan učitelj Bhakti Yoga, rada med svami. Ampak tega javno ne govori, zato ker je, ljudje imajo predsodke različne, plus na internetu je veliko neresnic, kar se tiče področji, ker ljudje, ki po teh načelih živijo, ekonomija, trg, gostilne, mi smo svoj čas prijatelji po 50 evrov na dan pustili, jaz pa še vsak prijatelj, to je 500 evrov na večer. In če se par takih, ali pa ne par, še ti jih mobilizira milijone praktično, spravi, to se sistematično propada sistem, tako in drugače. Tako da, in najlepše pri tem, kar je, da se nimaš časa bati. Tudi napisal sem tri vrste darme, to je ena od darm, tri darme so, ena je varna darma, v sanskritu varna pomeni to, kar zdaj govorimo, se pravi, kako odkriti svoje področje glede talentov. V Gita opisuje, da imamo 4 kategorije, tudi kombinacije teh 4 različnih. Prva so tisti, ki najlažje delajo, ki z rokami, kreativci, ali pa delavci, umetniki, takih je največ. Zato je danes v šolah tako težko večini otrok, zato ker večina ne zanima filozofija. Filozofija, recimo, kot tebe, kakor poznam, filozofski tip človeka, manj kot 5% ljudi, kar ne povem, da je kdorkoli boljši od kogorkoli drugega. To je tudi ena od stvari, ki Gita uči, da vsak lahko doseže popolnost. Nima veze, učitelj, pravnik, nima veze, kdorkoli. In pravi celo, da je najtežje znanstvenikom dosežiti. Kaj mislite, zakaj? Ker imajo to koncept v svojih, ker mislijo, da že vse vejo. In piše, najtežji filozofi, znanstveniki, tak je najtežji. Tudi sam, ko hodim okrog, resnično vidim, so redki, zelo iskreni, odprti, ponižni, ampak marsikjer mi pride v avto, filozof, teologijo, študiram filozofsko, super, evo, tako pa do Ljubljane bomo se lahko pogovarjala, pa mi začne že po parih minutah tak njim seka, da sem rekel, zelo pa lej, do Ljubljane nič, lahko to dam ven, če češ, ampak do Ljubljane nič,
kar je resnično kozlerije govoril. Nisem se hotel pričkati, ampak reče se tudi, da sploh, ko poslušaš o vsebinah, recimo, kjer se načrt, kak reagirate vi, ko eden grdo blati nekoga, ki imate res radi? Ne bote tega tolerirali, pošto tako, zdaj pa tih, zdaj pa njih. In marsikjer ima tak odnos, recimo, da ne želi sprejeti, ker bi rad vse po svoje delo. In čar tega, kaj sem se naučil, recimo, od Krišne, recimo, kaj v Mahabharati, pa kaj v Bhagavad Gita uči. Včasih sem probal ljudi dobro namerno nekako usmerjati, tako ko jaz vem, kaj je dobro, kar ni glih prav. Krišna se je do vsake osebe obnašal tak, kot je oseba želela, da se Krišna do njega obnaša. Zapravo, eden, ki ga je kot prijatelja hotel videti, sta bila prijatelja. Eden, ki ga je hotel videti kot soseda, sta bila soseda. Eden, ki ga je hotel videti kot moža, so se poročili. Včasih se lahko večkrat poročil. To zdaj, da bo jasno, pod pogojem, da si z vsemi ženami delo enako, torej, da ni nobenih, kak se reče, krivice do nobene, vsaka se je sama za to odločila in pa zakaj so se lahko z večjim poročili, kaj mislite? Ker tudi danes se to popači. Kako? Tudi pa včasih je bilo veliko več ljudi v redu odpovedi. Veliko več menihov in zato, ker je bilo veliko več menihov, je veliko žensk samih ostali. In da niso ga same, so se lahko poročili večinoma s kralji, ne za nekomu, recimo, ki je bil siromak, ampak za nekom, ki je bil kralj, pa je lahko imel več, ampak pod pogojem, da je sama se za to odločila in da je delo z vsemi štirimi, petimi enako. Kar svet ni bilo pravilo, ampak dovoljena izjema. Dan se to izkorišča za, tudi recimo v nekih religijah, zato, da se manipulira šovinizem svoje fura, kar spet nima smisla na meni. In vedska kultura, kakor jaz to razumem, je izrazita matriarhalna kultura, kjer se mame časti. Mame, ne? Čeprav se danes uči, da je to izkoriščanje, zloraba ženske. Nekdo, ki globlje pozna stvari, vidi, da so tukaj ženske neverjetno preskrbljene in slavljene. V vedah je Bhagavad Gita isto. Obilje enačeno za žensko. Lakšmi je izraz za to v sanskrtu. In eden, ki dela grdo ženskami, pogledajte v praksi, če poznate osebo, ki res grdo dela za ali mamo, ženo, sestro, hčerko, pa da je lahma denarja velika, ampak nima obilja. Ne gre skupaj, kar po učenih spisov ne gre skupaj. William Blake, angliško vsi verjetno razumete, saj približno, William Blake je zapisal We all read the scriptures day and night. We all, you read black and I read white. To pomeni, mi vsi beremo spise, ampak redki mogoče berejo literaturo, takšno kot je. Se pravi, mi beremo črno, vidiš, kaj se sugerira, večina pa belo bere. Se pravi, ne vidi, ampak se podvija. Zato je veliko boljš prebrati v spisi, da vidiš, kak so stvari začrtene, da ne prepuščaš preveč stvari na ključe. Kak je po cesti vas, recimo, brez da poznaš pravila ceste? Pa je muka. In mi na tak način probamo živeti. Zdaj, ko to nekomu na ptujske televizije me vprašal, aha, se pravi, to pomeni, da verjamete v neke univerzalne zakone. Pa sem ga videl že, da je tak bolj svobodnjak, da mu ne paši njih to, da so neke univerzalni zakoni. Ker smo mi malo uporni, še tudi sam sem tak. Ko govoriš, ok, ampak um vseh nas praviloma se brani temu, da čaki, pa zakaj pa zdaj ne bi, zakaj pa to zdaj treba tega. Ker smo malo to uporniško naravo vse prirojeno. Tak da je dobro poznati te in skladno s poznavanjem zakonov pride svobodna volja. Ljudje na zelo čud način svobodno voljo si interpretiramo. Vidite, narkoman misli, da ima svobodno volja. Ja, jaz la delam kačem. Poglejte, kako mu zapali še horso dati, kako ima svobodno volje. Mi smo bili soft, mehka verzija tega, pa smo šli sred noči po travo staran 50 km. Samo, da smo kadila dve minute. Vidiš, kako si ti svobodnjak. Svobodn pomeni biti svobodn želj. Ko pride želja, ko pride, ne rabiš. Kar je pa rezultat treninga in pa predvsem višjega okusa. Ker vsak od nas srečo rabi. Ne, če kjer od vas, da ne rabi sreče. Vsak od nas rabi srečo. In mi si pa zberemo, iz kje bomo črpali. In priporoča se, preprosto, kar ste prej omenili. Odkrij tisto, kar ti je bliz, pa na en način poveži to za gospodom. Začne se pa tak, da delaš vse, s čimer si soočen. Jaz sem se tak začel in tudi vsem to priporočam. Vse probi narediti najboljš, kar znaš. Jaz svoj čas, dok nisem še tega počel, je rabila babica prvost, dohterjo, piči, gremo mama prvost. Je rabil tam en zakusiti, piči, grem kusiti. Je rabil tam kolega na sadonjake zadelati, piči, gremo delati. Sem dolgo službo za, kaj sem, ni da nikad nisem delal. Šofer, prevajalc, strežba, Cankarjev domu sem na baletu delal, vzadi v backstage-u, na pošti, ni da ni.
Pa vidiš malo kaj je, kaj, na UNICEF-u sem delal, kaj je, kaj ni. Tako da je to ena vrsta. In Krišna pravi v Bhagavad Giti, da je boljš upravljati, zelo važen citat, da je, bolj, da je bolje upravljati svojo dolžnost nepopolno, kot pa dolžnost nekoga drugega v popolnosti. Kako si to razlagate? To je na večjih področjih uporabno. Primer, jaz bi lahko tukaj danes spekel super torto, super slaščice, ampak če bi bilo predavanje groza, čeprav bi bilo super za jesti, bi rekli vi, ne, to je, ne, bi bil znak, da je lega tega. Da nas kupuje tešnje. Pa tako, da sem haudre, bi direktno lahko rekel, lega tega, nekomu ni jasno. Ampak mi delamo to na drugih področjih isto. Recimo primer, mama, oče imata svoje dožnosti. Ja, tako, oče ima dožnost, svoja mama ima svoja dožnost. In če mama opravlja dožnosti, ki so sicer za očeta namenjene, se pravi, recimo primer, finance priskrbeti, pa ne vem kaj, kositi, pa traktor vost, na račun tega pa njej ne uspe dati svojega deleža, ne bo imela rezultata, zato ker je svoje dožnosti ignorirala. Zato je povedal, zelo važno dožnosti naše poznati. Zelo važno. In je... Ena je ta družinska dolžnost, potem so pa dolžnosti, kar se tiče poslovnih, to sem dal pa prej primer. Zato je naslednji citat po temu pa, da vsak, ki to počne, lahko doseže popolnost. Da svojo dolžnost upravljaš, hkrati pa, če nisi vezan na rezultate tega, kar delaš. Zapravo, če delaš to, zato, ker je pač to treba delati, ker si s tem bil pač obdarjen, pa vi imate vsak, ima svoje talente, ne pa zato, ker hočem zdaj pa jaz, da bom pa slavni retorik, pa slavni predavatelj, pa ne vem kdo, preprosto iz dolžnosti, če delaš. Še boljše, če delaš to iz ljubezni, to je najvišji nivo. Ampak začetek vsaj iz dolžnosti. In vse pride. Lahko bi samo tem govoril, kak in praktično kjerkoli predavanje, sploh predavanje, kjer so recimo na odprti bazi, ti sam pridite poslušati. En, dva, tri, ej, mi bi tukaj imeli predavanje, pa tukaj bi imeli, pa tukaj bi imeli. In vse pride, kar rabiš. Pred par dnevi smo šli, me kliče gospa iz Portoroža, nisem prej vedel, kdo je ona, sam vedel sem, da je bila na predavanju, pred parkrat, taka zelo prijetna oseba. Prav prid v Portorož imamo eno sobco, bo te, ne, pa lahko še koga pripeleš samo, dva. Sem rekel, lej, ne morem prideti, imam delo, ne grem. Pa reče, dej prid, bomo tukaj predavanje organizirali, predavanje. Sem rekel, ok, če predavanje pridem, pridem, pa pripeleš še koga, ne, bo te lahko tam dva, trije. Pridem v Portorož, pa reče še kolega, ne, zdaj pa da vidimo to lukno, ne, to je zihre, kaka lukna mala. Damo GPS, cak, cak se pelemo, vila sred Portoroža, VIP, prostor, bazen, zraven, terasa, cel Portorož pred sabo, prijatelj se je sam za glavo držal. In nas je celo nahecala, da je predavanje, sam da smo prišli dol. Plačamo vse, bivanje, bazen, pridite kadarkoli. Vse pride, samo človek ne sme biti, mi pa večinoma delamo kšeft iz tega, kar počnemo. Ne, ja pa čaki 5-6 ljudi, pa cera Ljubljana, to je, sami sebi s tem delamo probleme. Sami se. Deli, kar je treba, preko tega v srcu, preko paramatme, smo vsi mi vedno podprti. Dobiš več, ko rabiš praviloma. Plus reče se, da dobiš, ne, preko zvezce, najlažje dobi službo pa vse. Ja, tebi je fajn, ko imaš veze. Vsi mi imamo veze. Sam smo jo, načrtno jo ne želimo imeti, ker hočemo mi biti gospodari. In ste, ok, bodi gospodar, ampak v tem primeru velja zakon karme za tebe. Težava pri tem je, da ga ne poznaš velikrat in dobivaš negativne rezultate tega. Primer, samo na cesto gremo, koliko živali povozimo. Pogledaš na mize ljudi, kar jemo, koliko živali pojemo. To se vse uvršča v zakon karma. Zato je tukaj tako važno, da damo ljudem. In Krišna priporoča recimo 4 stvari, kjer se začne zavest zbujati čim večji meri. Prvo je to, da začne, se pravi, odpoved stvarem, ki inteligenco uspavajo, se pravi alkohol, droga, to vemo, zdrava kmečka pamet po naše. Drugo je to, da si prihrani, se pravi čista hrana, pomeni, da se izogibaš ribam, mesu, jajcem in tudi hrana, ki jo ješ, da je, če se le da, posvečena. Se pravi, na tak način se karme hrana reši. Ker tudi recimo redko, če otrgaš, je nekako živo bitje redkoce. In če pa vse, kar delaš, večina tudi v tem, v menihi, v krščanstvu, v vedski, isto hrano posvetijo prej, in na tak način se karme reši. Jaz recimo sam tako hrano jem že zadnjih
striktno, zadnje dve leti pa pol cirka, skupno pa ne 7 let. In vidim, kak na zavest vpliva neverjetno kvalitetno. Če, pred, ko sem se prejšnjič, pred recimo par leti, ali pa 2 let nazaj, pa sem jedel v veganski restauraciji, ampak videl sem, kako zavest sem dolgo, ker sem jedel hrano, ki je bila skuhana tak za množično potrošnjo. Brez ljudi, ki v templjih recimo po svetu kuhajo, so v kuhni tisti, ki so najbolj učeni, pa najbolj, ljudje z največjim srcem, ker vejo, kako važno je hrano pripraviti srcem. Tako da to je druga stvar, se pravi prva, sem rekel, alkohol, droge, črtati, kavica, ista je neka blažja oblika tega. Druga, hrana, tretja so hazard, tako pa drugačen, spet veš, da nima smisla, zdaj gambla, tako pa drugačen, ker uničuje poštenje človeku. Hočeš nočeš, malo prikrojiš resnico. Ne. Četrto je pa čisti odnosi med moškimi pa ženskimi, se pravi znotraj družine, da je to, da ni tako podansko majo. Ne. Ker večinoma še posebej ženske bolj trpite kot moški. Ker moški večinoma z leti se vedno boljše izhodišče lahko pričara, ženske pa z leti je vedno teže praviloma se organizirati. Drugi dve vrsti darme sta pa ašrama darma. Ta niti ni tako pomembna, oziroma pomembna je, ampak opisuje 4 družbene radove, kjer naj bi vsak izbed nas tudi našel red, ki mu najbolj ustreza, kar se tiče njegove psihofizične narave. Eden od teh redov je, reče se brahmačari, ašram ali pa kot menih, nekdo, ki se pripravlja na, se pravi, večinoma so otroke imeli od 5. leta pa do 20. 25. pri učiteljih, kjer so se učili. Bil sem letos v Majapurju v Indiji, v taki šoli. Jaz, ko sem te otroke videl, to, da so z drugega planeta. Nobenega kričanja, nobenega prerivanja, nobene hinavšne, nobene zlobe, pa sijejo dobesedno daleč. Močni vsi. In je, to je ta cena. Danes ljudi, kad se reče, kje so pa moški, ne, kje so te, v kjer jih pišeš. Ej, treba bo neki časa, da se jih vzgoji, zato ker se dan se vse tako mlačno vzgaja. In za moške je še posebej uživanje strup. Uživanje, čutno uživanje, se reče. Moški bi mogel uživati preko, tako ko je Luther King užival, preko misije, tako ko je Tesla, preko misije užival. Ker bolj kot moški uživa preko, tako preko naslade, bolj inteligenca naša se kuri. Kuri. In je prvi ashram taki, se pravi, kaj pomeni to za nas? To se priporoča se sploh, ko prideš v stik, recimo znanjem, da neki časa posvetiš temu, da se lahko resno učiš principe, ki se učijo v Giti. Jaz sem recimo imel nekje 2 leti res strogega učenja, nisem živel v ašramu pri nekomu, ampak sem se vozil nekje 10 km k učitlu tega. Skoraj vsak dan, upam reči, z njim sem potoval, delal sem na zemlji, vse popolnoma, se pravi, kot neke vrste, kak se, kot hlapec je grdo, kot vajenc je lepše, kot vajenc. Jaz sem se od njega učil stvari, on ne plus, jaz sem dal nekaj njemu nazaj. In sem videl, koliko mi je to pomagalo. Plus še danes probam čim več teh stvari, da tudi doma, kjer sem, da je neke vrste ašram. Drug ašram, temu se reče varna ašrama, dharma je to. Se imenuje grihasta ašram. Grihasta pomeni družinsko življenje, se pravi ljudje, ki se poročijo, s tem, da je v središču družine ne, tako ko imamo danes liter vina včasih, ali pa denar, ali pa sam dopusti, ali pa jaz, ali pa ti, ampak da je v središču nekaj, kar ne povezuje. Nekaj nad nami, nekaj višega. Vsak dom ne bi imel v hiši en tak mali sveti kotiček. Da ne pozabiš ti, da ni to tvoje, ni to tvoja žena, tvoj otrok, tvoj mož, ampak da si tukaj ti, da boš lepo skrbel za njih. In pred kratkim sem gostil Dimitrija Smirnova, ne vem, če je bil kjer na predavanjih, si mogoče bila, nisi bila. On je rekel, najbolj važno, je rekel, ne rabite biti partnerja, si nekako podobna. Je rekel, glavno, da gre ta v isto smer, da ima ta cilj isti. To je najbolj važno. In večina nas je ta, se pravi, smo družinski ljudje. Zato, ker tudi vidite, um je najbolj miren, ko je znotraj situiran, znotraj okolja, kjer si, ne, eden, ki bi se, več ljudi poznam, ki so res imajo veliko srce, radi bi se poročili, ni jim še to bilo dano, pa vidi se, kako ne morejo niti poslušati temu, ker niso situirani na prav način znotraj družine. Potem tretji bo bolj aktualni recimo za vse nas,
Tretjemu se reče vanaprasta ašram. Vanaprasta pomeni gost. V vedah včasih je bilo tako, da ko si bil star 50 let, cirka si počas se umikal iz družinskih življenj, pa si šel v nekakšno obrobje, pa preučevati modrost, pa vrtičkati, pa deliti znanje ostalim. Dan se to ne priporoča, ker tudi vidimo v hosti tle pri nas po zimi, ne, kako boš se znašel. Prijatelj, recimo, ki me je učil veliko stvari, učitelj sam rekel, da je nič ti hoditi v gost, preprosto to, kar delaš, začni še bolj delati veliko duš na to za ostale. Zmanjši svoje potrebe, tukaj, da imaš vse, kar rabiš, kar pa je ostalo, pa deli za druge. In to večina nas je tudi, vsaj meni je tak pristop zelo blizu tudi osebno. Ne morem si zamisliti, da bi živel neko klasično življenje, da imaš aha, zdaj pa neko otrok doma, pa kuča, posel, pa to, pa neke klasične stvari. Veliko lažje, recimo tak delujem, da minimalne potrebe, kar imaš, avto, hrana, streha, to je to, ostalo pa kar je pa deliti. In vidim, če bi recimo bil v, znotri tega, če bi v templu živel, bi po enem tednu bi se mi verjetno ne bi zdržal, ker imam drugačen psihološki profil. Zato mora tudi vsak od nas videti, kaj od tega nam najbolj ustreza, večinoma pa 90% nas družinsko življenje. Četrti je pa sanjasa, to pomeni pa, pustiš vse, kar imaš, pa popolno odvezanost. Se pravi, to so menihi v oranžnem, ko jih srečate, ki po celem svetu potujejo, in delijo znanje naprej. Ne, pogoj za to pa, da lahko grejo v sanjaso, je pa, da preskrbijo ženo in otroke. Da imajo, da je žena preskrbljena finančno, ali s strani njegovih prihrankov, ali pa s strani odraslih sinov. Če tega ne da, ne sme iti, ne sme sanjaso vzeti. Poznam par kolegov iz okolice, ki so želeli sanjaso sprejeti, ne znotri smeri Bhagavad Gita, kakršno sam sledim, ali pa kakršno je, ampak znotri sledi, ki se reče Majavada smer. Poznate to? Majavada pomeni, v grobem imamo tri poglede na svet filozofske. En pogled je materialističen, se pravi, materializem uči, vse to, kar je okrog tebe, to je edina realnost, to je vse, kar obstaja. Po domače zakon živali, se pravi, nagrab, nakrat, kukor lahko pokradeš. Ni nobenih pravil. Vidimo, kaj to praksi daje, to je živalsko kraljestvo. Potem drug pogled je Majavada pogled, ta se imenuje kot, da vse okrog nas je iluzija. Zdaj, imate kakor ljudi, ki učijo, se to itak ne obstaja, to je vse začasno, to neč ni res, to ni točno. Pust. Taki ljudje večinoma ali ignorirajo svoje družinske dolžnosti, ali ignorirajo svoje službene dolžnosti, neosebni so v odnosi z ostalimi, ker kao, če je vse začasno, zakaj bi jaz moj, ne, gojil prijateljstvo, če smo itak? In točno, jaz prva stvar, kar pri ljudeh, ko pridem v stik z njimi, pogledam, moram razbrati, kjero filozofijo od teh treh sledijo. In točno vem, kjero je, zelo hitro. Sploh ne rabi ust otvoriti nekdo. In če vidim, da če ni ta smer, se pravi, vsaj ta tretja, kjero bom opisal, sem raj na bazi formalnih odnosov, ker približno vem, kaj nekam na dolgi rok pelje, če z ljudmi, ki imajo druge poglede, kam se to zapelje rado. Ena zgodba. Tretji pogled je pa vajšnovski pogled. In ja, se pravi, cilj materializma, se pravi, kaj je po smrti, pomeni nič je. Nič. To je sicer najlepši tak misli, zato ker ljudje večinoma ga tako biksajo, da bojiš, da je nič, kakor da je kdo potem. Zato tudi vidite, v Giti Krišna sam reče, za težke materialiste, za težke ateiste pridem kot smrt. Ker prej ga noče poznati, ampak ne, materialisti me pač v obliki smrti spoznajo. Spet, kdorkoli, nima veze, kjera kultura je bila, ljudje so vedno pred smrtjo videli tunel, neko svetlovo, vsi so imeli te opise. In to isto vse vede učijo, da je še neki. Kaj pa je? Skladno z našimi zaslugami, motivi, te pelje v drugo telo. Zdaj, telo ni nujno človeško. Primer, eden, ki zelo rad spi, šola, služba, ne, diati služba. Ok, imamo tam žaklj koale za tebe preštiman. Res je, da boš na deži, ne, večino časa na drevesu gor, imel boš pred sabo eukaliptus, ne, super, ko boš lačen, sam zagrabiš, spiš lahko po cele dneve, to je to. Imamo telesa prašičev, imamo telesa sove, nikaj nimamo. V povedah je od Giti 8 milijonov 400 tisoč različnih življenjskih vrst. Od tega je 400 tisoč človeških. Tudi vidite, kak je med ljudmi, recimo, ljudstva v Afriki, aboričini, pa mi čisto različno živimo. Smo ljudska, človeška, ampak zelo, zelo, zelo različna. Kitajci zelo drugačni. Tako da,
In je cilj moje vade je postati Bog, da se zliješ, da si ti pol Bog potem, ko tega življenja. Konec smo pol mi bogovi. Kar spet tukaj nekdo, ki ima mogoče širino, pa ga vidite, te zna z argumenti tukaj dobiti, ne, kar sem prej že malo pisal, kak si tu Bog, da moš postati Bog? Ej, čaki, čaki, čaki. Ali pa če si Bog, dej tam le ono le drvo, dej ga malo skrajši, dej malo senčke tukaj na štini. Ja, ne, to veš jaz in točno veš, ok, ok, vse ok, ali se vel, vse najboljše, se vidimo. Vete, kak je, ko reče, kjer se vidimo, ne, se praviloma ne vidimo. Ne. Pol tretji je pa, in ta moja vada je izredno strupljena za sodobni čas. Zakaj strpljena? Ker zanika odnose, odgovornost, družino, dožnosti, zanika. In vidimo, kak je v šolah, otroci nima nobene volje, nobene dožnosti, nobene odgovornosti, mož je šel, žena je šla, zato ker preveduje moja vada v svetu. Tudi veliko učitelj, kar je po svetu, večino je to vse iz moja vada filozofije. Eden, ki to vidi, točno začuti. In mojem učitelju, ki sem bil z njim v Parizu lansko leto, je govoril z enim neverjetnim gospodom, ki živi v okolici Pariza, 2 uri stran, v hišici iz gline, slamo pokrito. Sam, ko sem ga videl, so mi prišle solze na oči. Ko sem ga slišal, solze na oči. Neverjetno, neverjetno oseba. In učitelj, se pravi, Hakimov je prosil tega gospoda za blagoslov, da lahko še naprej širi znanje po svetu, ker skladno zavedami je naš uspeh v veliki meri odvisno od blagoslova, od dobrih želj ljudi okrog nas. Zato sem že prej, pred na začetku nekako povedal, kak je važno, da imamo podobne interese. In mu je rekel, ti si pa zato uspešen zelo, ker si brezkompromisen do moje vade filozofije. Se pravi, ne toleriraš tega, da ljudje ignorirajo svoje dolžnosti, pa da se obnašajo malo manj. In tretji pogled je pa Vajšnava pogled. To pomeni pa, da uči, da je ta svet res da začasen, ampak resničen. Ker primer, če me zelo nekdo od vas fejno udari, čutim bolečino. Ne moram reči, da je to iluzija, če neče zobi letijo po tleh. Ne bo pa spet za večno trajalo, pač ne si ima daro, malo mi bo še bolel, neroden, pa kak zob bo falil, ampak ne, to tak je. In resnična zgodba, pelala sta se z vlakom prijatelj, pa se pravi en Vajšnava, pa en Majavadi. In bliža se tema zvečer. Na vlaku, pa v Indiji, polet zelo vroče, še zdan, pozim fejst mrzli. Čas je tudi po 40 stopinj amplitude različne. In ta kolega je imel dekce s sabo, za na vlak 3 dekce, da se pokrije, on Majavadi nimel pa neč. In že prej sta se malo argumentirala, nekjera filozofija je pravilna, pa nista prišla nikamor. Kar tudi, samo odkar to razumem, nima smisla kogarkoli v karkoli prepričovati. Danes me je Mitja recimo vprašal direktno, ne, koliko ljudi od teh pa pride, ne, še kasnej, ko se je, to pride, noben ga ne frustriraš nikamor, če tukaj sem, kdo kaj rabi, to je tudi z navezanostjo povezano. Če bi zdaj jaz, aha, da bo zdaj prišel eden še, pa da bo tja, pa bo rezultat slab. Delaš stvari, učitelj Hakimov pravi, samo ti si tukaj, da daješ, vsi mi smo tukaj, da dajemo. Vse, kar imaš, daj. In če boš prav dajel, boš dobil nazaj tukaj, da ne boš dohajal sprejemati. Naša težava je, ker nimamo zaupanja v to, nimamo izkušenj s tem in stalno malo špekuliramo in probamo skrivati, varati, kar se vedno pokaže za neuspešno. In pride ta tema, ta prijatelj se pokrije zlepo s 3 dekcami, se pa zavije, on ta drug se pa, ne, pa zobi škrta v okno. In reče ta, rekel, dej, kak si ti, ne, kak si tle sadu, tle ti imaš 3 dekce, poznate, butec in butec, risam, kak je imel, ne, rokavice, tukaj, tle trojne, on te drugi bil pa brez. Pravi, kak si to sadil, ti imaš troje, jaz pa brez. Ja pravi, ej, se si rekel prej, da to je iluzija vse, da je, kaj ti pa jezik, kaj si pa tresk, če to je iluzija. Pa ne, no, je rekel, pa dej, no, se veš, lej, dej, no, eno mi lahko daš. Pa je rekel, dam ti, če prekličeš svojo filozofijo. Ok, je rekel, prekličem. Ne, to je, imaš prav, tako, ko si rekel. In mu da dekcijo, lahko se pokrije, se zavije, da spita. Zjutraj se zbudi, kad ta prijatelj zbudi, evo ti, ne, si dobo za lekcijo. Tukaj imaš deko, je rekel, vse je iluzija, to, ne, veš, ne se ni naučil. Mogli bi ga še par let zjeti, da bi se naučil. Zato, spet, vsak od nas lahko verjamo v karkoli, ampak težava je, da, zakaj to govorim? Lahko še to lahko menim. Veliko ljudi bi radi imeli mir, ne, želi si mir, sam da imam mir, sam mir mi dejte, marske reče. V tem svetu je težko mir pričakovati,
Narejen tak, da gre zmeraj kaj narobe, če ne druga bo, ne, ljubični kamni, pa žalč, pa te nekaj v zadnji vseka, vedno bo nekaj, žlahta, vreme. Je pa mir nagrada za prvi nivo spoznaja Boga po Bhagavad Giti. Zato, ko spoznaš te energije, aha, mi smo si povezani, duša smo, večni smo, tako, ok, se že malo pomiriš, ni več tega strahu pred smrtjo. Težava je v tem, da na dolgi rok mir ne da človeku tisto, kar išče, kar radi. Tisti, ki imate s tem izkušnjo, greš kam na morje, za 10 dni imaš božji mir tam. Kaj zdaj, ne? Kaj zdaj? Mir, ne? Ampak kaj zdaj? In sam sem dal to fazo, vsaj upam skozi, sem portrožo živel svoj čas, denarja sem imel dost, nisem imel dožnosti nobenih velik, pa sem živel v enih hribih, v enih hišci, pa v meni sem kočal. Mir, ampak ni nekaj manjkalo. In spoznaja paramatme Boga, preko tega se pravi, da spoznaš, da smo vsi preko srca tudi povezani, ti da zavedanje znanja absolutnega. Veš, kako je svet narejen. Kar je drugi aspekt duše po Bhagavad Giti. Prvi je, da je večno, drugi je, da je vse ve samo po sebi. Ker tudi veliko ljudje reče, to jaz tak vem, kar si govoril. To nič, ne odkrivaš na novo. Sam osvežuješ in pa poslušaš se spomniti, kar smo pozabili. To je poanta vseh, tudi takih seminarjev. Tretji aspekt Boga, ko poskušaš pa osebno odnos z njim preko mantr, preko postopkov, ki so v Giti opisani, da človeku pa ananda je zrasel v sanskrtu, pa blaženost pomeni. To je tudi Jezus opisoval v Bibliji. Blaženost kot srečo, ki se stalno povečuje. Ko čutiš, kamarkoli greš, se take zanimiva na ključe, bi rekel, jedan dogajajo, prave stvari v pravem času slišiš, prav čutiš, wow, počakaj tole, kak so vedeli. In bolj kot probaš ta odnos zgoditi, bolj vidiš, wow, pa čaki, to je tisto, kar vsak od nas išče praktično. Ste opazili, kako vsak od nas išče, ali pa čuti, da nekje obstaja nekdo, ki nas ima resnično rad, ki nas neverjetno razume, ki nas tolerira, ki nam odpušča. Nekako, čeprav smo prevarani biti vsake na parkrat, pa še čutiš vse, nekdo obstaja. Kako to, da imamo vero v to? Smo haldreti ali kako to? Vedoči, da je duša tega vajena od svojega izvornega odnosa. Za izvorom. Mi pa to neuspešno iščemo v odnosu do očeta, do mame, do punce, do fanta. To ne pomeni, da bom zdaj jaz menih. Ampak sam da vem, da punca ima tudi svoje interese. Tako pa imam jaz določene svoje interese. Ni ona tukaj zdaj, da bo sam na mene mislila, pa samo Andrej, pa samo to. Da moramo z njo lepo delati, ona z mano, če se da, da pa hkrati vema, kdo je daleč največji dober namernik. In nekdo, katero odnos ne bi mi preko medsebojnega pomoči, služenja, tudi obudila. Tak da, imate kakšen komentar, kako stvar za vprašati? Podati? Luč bom prežgal, da pa malo. Ne. Ne? Ok, mene tudi ureda. To pa zares ne smem, ker je bilo pa res iz. Imate kaj za dodatke za vprašati? Tisto, ko ste prijeli, ko ne, da tisti, ko zroča praktično drugim slabo, ne, in ne bo on kaznovan z eno karmo, ne, ali pa ne bo dobil on. Ampak v odnosu to njegovo eden, ki je dober, ne? Ne razumem. Prej ste vprašali, zakaj se nalaga tistemu, ki nima nič pri tem, slabo, da je nekaj kaznovan, ne? Tist, ki je dober. Ja. Ja. Kaj, to je bilo vprašanje. Ja. Jaz mislim zaradi tega, da to, ker tist, ki to povzroča, sploh ne bi bil zmožen prenašati te karme, ki bi mu bila naložena, slaba, ne? Ampak jo nosi nekdo, ki jo je sploh sposoben predelati, prenašati vse te slabosti, ki se ga bojo dotaknili. Ne? Ali bo to bolezen, ali bo to pomanjkanje, ali bo to... Jaz sem enkrat duhovnega učitelja vprašala. Zakaj, na primer, sem jaz bila nekoč tako slab človek, ne, ali da se me loteva vse v tem življenju, ne, od bolezni, od tega, od izgube, od tega, od tega. Rekel, ne,
da si se odločila v rojstvu, ali pa nosiš družinsko karmo. Mm. Ne? In e, zakaj ti, ker mogoče tvoj brat, ki ti dela slabo, ne bi bil sposoben tega sploh prenašati. Ali bi naredil prej samomor, ali pa bi, ne vem, zabredil nekam. Ja, kako to bi? Ne? Vede se cer. Delujete, da tako poslušam, da iz vaše družine so vam vsem dali krila, da ste bila vse bili ustvarjalni, da ste v bistvu poleteli, vse pa so, da ste raziskovali. Kako pa če imaš ti drugač, kako pa če te čutiš, kot da si nekaj zatrd, da nimaš tisti kril, kot da ti je malo porezal, da si si želel, pa so ti starši preprečili, da si mogel iti neko drugo pot, pa si šel na silo. Kaj se pa znajdeš kot odrasel, pa takrat, če... Razumem. To dan zelo pogost pojav. Večina ljudi se rodi v družinah, ki so resnično, grdo rečeno, socialni zločin, je en avtor zapisal, ker je daleč od tega, kar bi človek rabil za odraščati. Zdaj, sicer direktno rečeno se to smatra za slabo karmo, se pravi, ker je težko iz tega politeti, če imaš doma resnično težko okolje, iz vidika duhovnosti je pa to dobra karma, lahko, ker si na tak način rešen ene iluzije, v kateri marsikjer raste. Aha, kaj so zadnje besede pilotov, recimo? Veste? Po črnjstvu. Mama. Mama, mama. Se pravi, najbolj na mamo navezano življenje. Zakaj to govorim? Šilja pravo pa, da so vprašali, ne, kak pa recimo raste, če se rodiš v Bangladešu, nekje res v veliki revščini, ne, brez financ. Je rekel, to je spet težko za duhovnost, ker spet dobro je, če imaš hrane, dost, če imaš neko varnost preskrbljeno. Je pa po Bhagavad Giti upisano, da se oseba, ki je v preteklem življenju že naredila veliko, kar se tiče duhovnega dela na sebi, da se rodi, recimo, da nadaljuješ tam, kjer si nadaljeval kjer si ustal v prejšnjem življenju. In da se večinoma ljudje, ki so že prej prakticirali neko predanost, devocijo pa jogo, joga ne pomeni samo telo raztegnjeno, ampak joga ven isto kot religija v izvoru. Povezati se z izvorom. Da se rodiš v familiji staršev, ki ti točno to omogočajo, kar gre tebi po karmi. In da so starši direktno rečeno, tega ne govorim, ko delam za CSD, ker treba z občutkom, zdaj smo lahko direktnejši pri temu, da so starši povsebitev naše karme odprej. Kar pa zdaj tukaj, da bom jasen, prijateljica recimo direktno je bila izredno grdo tretirana strani staršev in ni mogla razumeti, da bi ona delala to nekomu drugemu. In je šla za voljo tega na regresijo, da je na regresiji učiteljica vprašala, jaz ne verjamem, da sem jaz zdaj to delala, da mi pomagi mi te stvari videti. In je preko regresije, kar si sicer sami ne priporočam, priporočam ljudem, ki imajo takšen primer, kot je ona, da laži neko stvar sprejme ali pa nekomu, ki ne more sistema karme razumeti, da se sooči z večnostjo. Drugače nima smisla brskati v prejšnje življenje, ker če je v prejšnje, bo tudi predprejšnje, pa predprejšnje in se lahko, vidite, ljudem se že zmeša, ko imajo od tega življenja travme, od teh 30-50 let. Zdaj, če bi šel še to, še po stari brskati, živčim bolniki vsi, brez izjeme. In se uči, da nihče od staršev, da vse, kar mi doživimo, je zgolj in le naša odgovornost. Da tudi družinska karma, to, kar ste rekli, recimo Bhagavad Gita, kot jo sam razumem, kot jo pravo pa uči, da, in tudi kar uči diagnostika, recimo karmična včasih, da vsak od nas nosi osebno karmo, smo se pa znašli v družini, zakaj, ker imamo podobne poti skupne in smo zato nekako dobili šanso te stvari skupaj učiti. Je pa lahko, nekdo pa, recimo Jezus, na kak način učitelj prevzame karmo drugih. Ne tako, da bo zdaj nekaj podpisal neki, pa da bo zdaj na račun tega mokasiral, preko tega, da da znanje ostalim in preko tega on njim karmo spreminja. Drugač pa, kaj narest v starši, izredno važen aspekt, ki ga tudi modrost uči, Bhagavad Gita in vse kulture stare, biti spoštljiv do staršev. Se pravi, starši imajo v vsaki kulturi poseben status. V celo v Ramajani, recimo, še Ramajana je isto en izmed spisov ved, včasih so se preklonili pred starši, predno so kamor prišli, Ramachandra, recimo, kralj. Ne glede na to, kaki so, ali to ne glede na to, kaki so. Kar pa ne pomeni, ampak tukaj, da bom jasen, kar ne pomeni, da ti odobravaš, kar oni počnejo. Moj oče, recimo, doma ima štalo, ima zajce, ima kokoši, ima vinograd. Pa, ko pridem domov, me testiram, ali ti prid, gremo danes na kolinama, ali pa gremo danes malo pretakati. Ve, kakaj imam je stališča.
na smeh obrnem, zasučem, pa se mu zahvalim, pa povem, da sem že bil v Glihkardu, nam za dva dni zapored in je stvar rešena. Sprejel sem ga takšen, kakršen je, hvaležen sem mu za vse, kar mi je dal, kar vidim, da mi je dal več, kot mi je realno sposoben dati, oziroma več, kot je dugo on od svojega očeta, detka. In kaj, če ti pa vse zarmejo, pa še moš pa ti dati? Tukaj pa pride v pomoč. Daš, ali sem greš jaz, zato pa, jaz na takšen komentar ne moram dati konkretnega, bi bilo neodgovorno dati konkretni odgovor. Zato se pa priporoča preučite znanost o odnosih, kar je tudi, jaz nisem začel z Bhagavad Gita, ampak ko sem preučil učenja dr. Trsunova, dr. Ruzov, so vsi ljudje, ki izredno natančno poznajo Bhagavad Gita, ko sem videl njihova znanja, znanost o odnosih, v piko začrtano, ko sem to v praksi testiral odnosu do brata, do mame, do očeta, do bivše punce, do takratne punce, do ljudi, s katerimi sem delal, vidiš, ej, to je v piko, to se vse v mojem življenju, to Bhagavad Gita v mojem življenju se odvija. In ko vidim, kako to deluje, sem lahko preko tega še prakticiral na ostalih področjih. Bilo bi iz moje strani neodgovorno reči, ja, puste starše. Danes veliko ljudi New Age-a uči, ne se družiti z negativnimi ljudmi. Pol ljudje v sotoči taki pride na predavanje, aha, moja mama negativna, puf, preseka mamo, oče negativna, žena negativna, puf, otroc negativna. In delajo težko kozlerijo si. To je v vedah izraz ugra karma, najtežja možna karma, če v odnosih take bedarije delaš. Preprosto vsaka situacija specifična, zelo važno je pa videti, zato najboljše take stvari osebno videti, kakšne so okoliščine. Zelo važno pa je, da znaš isto kot recimo pri odvisnostih, je treba po pameti pristopiti, se pravi, ne, dozo manjšati na primeru druženja, se družiš enkrat na teden na mesto vsak dan, pa enkrat na dva tedna, pa ne prideš več mogoče za vsak god, pa za vsak to in na en spretni, elegant način te stvari. Mi smo doma imeli izredno, če bi vam vse povedal, kaj smo starši imeli. Oče mi je še predeti rekel, a gre spet ljudi flancati po Sloveniji. Flancati pa jim zavajati. Ampak razpoštujemo en drugega, tudi on je z leti videl, da niso stvari tukaj zgrešene, on se tudi uči, jaz mu to dopuščam, tako kot dopušča on men. Hkrati pa vem, da sem jaz tukaj dolžen služiti izvor, Boga služiti, preko tega, da je inteligentno starše služim, da bi pa vedel, kako služiti to, literatura za to obstaja. Zato so pa Purane, morje Puran. V Puranah imaš Manusamhita spis, ki vsak konkretno odnos opiše, kakšna je vloga žene, vloga moža, vloga otrok, vloga staršev. Tako da, je, zato se reče, Hakimo je zapisal na spletu, nikoli služi drugih ljudi izven odnosa do izvora. Ker če boš to delo, bo prišlo avtomatsko do izkoriščanja. Nas bojo drugi probali izkoriščati. Kaj se pa reče? Primer, ljudem, ki so v nevednosti, prej sem te gune na kratko opisal. To lahko imamo drugič daljše, konkretno samo gune, recimo. Ljudem, ki so v nevednosti, prineseš hrano. Se pravi, doma je bolj strast prisotna, niti ne toliko nevednost. Prinašam recimo kekse, slaščicko, krčeš, kako knjigo prinesem, posnetke recimo predavanja, tudi sestra, mama, očeta ne zanima toliko, babica na predavanje, gdje sabo pelem. Denarja nekakor ne daješ v takih situacijah. Plus, če vidiš, zato je tako važno imeti širši spektar tega, kaj se počne. In najbolj inteligentno je, reče se, da ko začne človek inteligentno poskušati Boga služiti, to ne pomeni, da gre kam v templju živeti. Delaš isto, kar si zdaj počel, samo interno ene stvari prilagodiš. Si rešen vseh ostalih odgovornosti. To ne pomeni, da zdaj jaz nahodim domov, pa da me skrbiš za mamo, otroka, ženo. Ampak ko ta odnos perfektno, najboljš kar lahko probaš kultivirati, avtomatsko on preko tega, da je v srcu vas, moje mame, mojega očeta, vašega očeta isto, v njegovem srcu sproži želje, ki ne bojo vas gnjavlje več. Razumete mistiko? Vedah je, Giti je primer, če zalivaš korenino drevesa, celo drevo bo sito. Mi delamo pa to napako, da poskušamo listke zalivati. En listek je mama, en listek oče, en listek je tam hčerka, pa listek je tašča, brez da bi na korenince, ki je zdaj korenince, je pa gospod. Zdaj, sliši se simple, to je pa treba pol v praksi testirati. Najlažji pa je, če imaš poleg sebe ljudi, ki so prehodili. Pot. Zato je pravo pa tisto zapisal, nihče od nas ne rabi ničesar na novo izumljati. To je prihodilo tisoče, milijone ljudi v preteklosti. Pot popolnosti kot je. Samo pomagajte si s temi principi. Kak pa veš, če je torta dobra? Probaš najprej en prstek. Ne? Tako da, tudi na to temo imam predavanje, transformacija odnosov starši. Zelo praktično. Nisem se jaz te stvari izmislil. Zelo praktično. Vse odnosi so vse, kar obstaja, a ni res?
Ruzov je en avtor, ki ga zelo priporočam. Stran na spletu je Practicality of the Vedas, lahko vam linke pošljam, če vam je to bliz. Za moje pojme na neverjetno praktičen, ono abeceda način razloženo ta filozofija, da lahko res vsak razume, zgodbe noter, smeh, ni da ni. In pravi, da so stale stvari okrog nas, denar, avti, samo igračke, s katerimi se zamotimo med tem, ko znanost v odnosih pilimo. Kar je čista resnica. Se učiš vnaša do žene, do odnosa, do sodelavca, do domačih, do sodelavca, umestiš malo narožnik, malo plavati, malo tja, praš pa odnosi, odnosi, odnosi. Zato smo tukaj. Pa se to vse kulture učijo. Se srce naše umehča. Preko česa, preko odnosa. Ne, tak da. Zelo važno. In recimo doktor Vadim Tomejev je njegov zdravje. Njegov duhovno ime je Bhakti Vidjana Goswami. Bhakti pomeni predanost, Vidjana pomeni spoznano znanje, Goswami pa gospodar čutov. Je rekel, da 3/4 vseh naših izpitov položiš v življenju, ko na prav način odnos do staršev začrtaš. Zakaj? Ker je odnos do staršev avtomatsko reflektiraš odnos do partnerja, do avtoritet, do vseh žensk drugih, do vseh moških in do izvora. Če imaš starši obravno odnos do otrok, kako boš ti imel do izvora dobro odnos, če so te starši namatrali? Ampak zelo važno je to tukaj, vidite, da vse osebe v naši okolici vidiš kot poštarje naše karme. Na tak način nikomor ne boš nad zamerom. V teoriji, da v praksi treba na tem delati. Rečemo lahko, ampak je treba bolj trenirati. Nikoli nikomor ne zameriš nič. Ne? Je pa tukaj zelo važno razumeti, vsak od nas nosi svoje breme na seboj. Ne? Tak da, vsak. Ena zgodba oči, recimo še. Nas nismo nad zgodb skoraj govorili, ponovati več zgodb. Šli so po cesti štirje gospodje in so srečali enega učenjaka. In prvo gre po cesti kralj, popraša tega učenjaka, pravi, kaj ne naredim, ne? Ali ne živim, ali ne umrem. Pa je rekel, ti čim dlje živ, ne, čim dlje živ, kralj. Pa pride za njim mesar, praša, ne, kaj ne jaz naredim. Je rekel, ti čim prej, ne, ti ne živeti, ne umreti, ne, ne eno, ne drugo. Pol pride za njim menih, praša, kaj ne jaz naredim, pravi, ti čim prej umri. Pol pride pa četrti, pride pa svetnik, pride pa bakta, bakta bi predani po rusko, nekdo, ki je predan, v kjerikoli kulturi, to ni vezano samo na vedsko kulturo. On reče, pa ta učenjak, ti pa nima veze, ali živiš, ali pomreš. In kaj to v praksi pomeni ta zgodba? Se pravi, kralj ne čim dlje živi, zato ker je kralj nekje luksus, nekje ne, uživa, dobro karmo troši. Reče se, da je recimo, včasih je bilo prekletstvo, da se rodiš kot kralj. Ker po vedah kralj odgovarja za, ali pa predsednik recimo trenutno, ne vem kdo je, odgovarja za šestino naše karme. Šestino moje, vaše, pa so ljudje po Sloveniji, ki vprašanje, če na predavanje hodijo, ki je hodil veliko. Pa da kakva karma je to? In po vedah, praviloma so se kot, ne, rodili v nižjih živalskih vrstah. Zdaj njemu rekel, ne umre. Pol je prišel mesar, je rekel, ti ne živeti, ne umret. Ne, eno in drugo, prav ko smrtjo, težko tebi. Pol je prišel menih, menih dela askeze, se prav zelo veliko odpovedovanja, prav ti čim prej umri, da boš prišel recimo v raj s tem, kar delaš. Pol je prišel pa svetnik ali pa bakta na koncu, je rekel, ti pa nima veze, ali živiš, pa ne, umreš isto. Zato se reče, da po Bhagavad Giti nišče od nas ne radi nič hudo veliko eksterno menjati. Preprosto samo zavest spremeniti. Doma v središču postaviti neke više standarde. O temu ne rabim govoriti mami, očetu, možu, če moš naveza, kak gre, samo na tak elegantni način, interno to delaš. In vse pride. Vse pride. To je ta glavna duhovnost. Duhovnost te pomeni odnosi, ko smo prej rekli za odnose. To ne vem, zdaj tukaj jaz sem nega jogija šel, pa to ni duhovnost. Odnosi do treh, smo rekli, na treh instancah. Do sebe, na znotr, da veš, kdo si, kaj tukaj delaš. Do ostalih, da imaš urejene odnose na vseh nivojih, pa odnose do izvora, da imaš poštine. In vse troje, ko je urejeno, pomeni joga, da si povezan. Tak da. Nisem točno vedel, kamo danes govoril, ker je prvo to vrstno predavanje. Sem ekstra vesel, da sem dobil krasno skupino ljudi, ki vas to iskreno zanima. Imate še kaj za vprašati? Pa za dodati. Pa zelo važno pri učiteljih vseh jednima. Zadnji sem eno pelil recimo iz Celja. Rekla je, da tudi veliko bere Bhagavad Gita, da ima učitla.
pa je pa en drugič, sem doma malo razmišljal. Sem rekel, daj prepelj tega, ne, da bomo skupaj o tem diskusirali. Ja, to pa, sem rekel, daj pa njegov učitelj. To pa, što pa ne vem. Pa nisem neč pametno probal biti, ne, ampak samo, ok, ne. Veš, je rekla, je rekel, ko je učenc pripravljen, pride učitelj. Sem rekel, ok, ampak nekdo je, daj pa njegov učitelj. Mislim, da ga nima. Nisem neč komentiral, sem pustil, ne samo pride do tega. To je tudi eden mehanizm, recimo, ki, ne, ki ščiti to, da je da se vedno stvari. In mora biti to v liniji verodostojnih predstavnikov tega, kar je tudi opisano vse. In prej, ko sem omenil za recimo inkarnacijo Boga, je opisano, kdaj pride Jezus, je opisano v spisih. Točno, kdaj bo prišel, kje bo prišel, Buda je opisano v spisih. Vse je opisano. Ne more zdaj, kar en prije tukaj, pa neki naredi čira čara, pa aha, ti si pa zdaj Bog. Tak, da. Tudi tukaj. Ampak tisti, ki bi pa radi bili na hiter neki instanti, duhovnost, aha, starši so krivi, mama, boš pa s takimi prišel v stik. In se nikogar ne krivi, ampak ajde, pirit, recimo. Ja, se bomo počas, imate še kako stvar za dodati, še kaj za vprašati? Lahko zraven ob kakej tortici, še poklepotamo, če imate kaj za dodati, kaj za dopolniti. Kako ste menimo usodo nekaj, kar Tisto je obrat, da ne vem, tako se ne razumela, samo da znam. Aha, si. Vse to, kar sem govoril, služi temu, da temeljito spremeniš usodno. Drugače pa, ena izmed največjih stvari, ki prenese neverjetno obrat, je, da vsaj enkrat na teden prihajaš v ta krog ljudi, da enkrat na dan prebere vsaj eno stran, ali Bhagavad Gita, Veda o samospoznavanju, super knjiga, da imaš osebe, kjer jim lahko vprašanja postavljaš iz teh področij, kar je pa domačega internega dela za sebe, Zredno priporočam jutranje vstajanje, čim prej, ker Trsuna opiše o tem, da nekdo, ki se zjutri vstaja, se mu vse razkrije v življenju, plus okus se ti spremeni, nimaš več čez dan, recimo, energije za kritizirati, za oprekovati, upira se ti na to, kar drugi počnejo, entuzijazm pride, ker to, ko ste prej vprašali, poslanstvo, izredno priporočam, čim prej se zbujati, če pred soncem, tem prej, tem boljš. To je najboljše, super, Bhagavad Gita, lahko še počakamo par minut, se presadamo. Po Bhagavad Gita, ne bi se smeli po uri orientirati, ampak po soncu. Po Bhagavad Gita je uro po pol pred soncem, je, reče se Brahma Muhurta, to je del dneva, ki posebej služi meditaciji. Dobro uro po pol. Tako da zdaj po zime, polet je precej zgodi, po zime malo kasnej. In tist del dneva opazujete na feštah različnih, takrat tist del dneva se take, na kakji zabavi, ko si do jutra, take zelo globoke teme se diskusirajo, filozofske. So to je tudi dober znak za usodo spremeniti. Ne? Kako? To narava tak, ne? Vidite, kako naravi se funkcionira. Tak da. Pa štiri stvari, ki sem jih opisal, so za, to je težka karma, to, kar sem opisal prej. Se bravo hrano, meso, ribe, jajca. Drugo, alkohol, droge, tretja, hazard, špekulacije, take drugačne, pa četrta, odnosi čisti med moškimi ženskami. To so štiri glavne stvari. Ne, da imaš moža, pa da mož pa žena imata znotri zveze, na tak način urejeno, da se ne vrti vse okrog tega, ampak en drugem tudi pomaga ta višji okus razvijati. Aha, to ne... sem to pa v primeru, da recimo, kaj to pomeni točno, da imaš urejeno, če recimo nisi poročena, Ja. Da nimaš sploh stikov z nasprotnim spolom, ja. A to zdaj tudi urejen odnos imaš. To je tako nekako, mislim, to je, to je neke vrste celibat kot tem. To je dobro vprašanje. To je zelo vredo, za duhovnost. To je celibat in kaj je to zdaj, to je nasilje svojega telesa? Ne, to bi ti rekel New Age psiholog, bi rekel, da je to nasilje na telesom. Eden, ki je duhovnjak, bi rekel, spet, če je ekstra velika potreba, probi tudi opozovati, kaj vpliva na vse to, Sam recimo, pozivite, alkohol avtomatsko potrebo potem veča, hrana, isto fast food potem, čas, če si zvečer po koncu, avtomatsko filmi, vse to spodbujajo. Tako da za duhovnost se to priporoča, zato sem dal pri primer let od 5 pa do 20 cerkev otroci, so živeli v celibatu. To pa ne pomeni, da so bili v šoli, kjer imamo šole, kot imamo danes, kjer je izziv biti. Jaz prideš na šolo, recimo vidiš v zbornici, vse štrli sem pa tja, grdo rečeno, učiteljice niso oblečene, tako kot bi bilo optimalno za otroke, za učitce. V šoli, kjer sem učil, en učenc je takle bolj učiteljica, ko smo nalogo pisala, učiteljica stara 25 let, 26, uštimana, ne vem za koga sicer v šoli, in on je mogel nič napisati.